Spoštovane svetnice in svetniki, sodelavke in sodelavci, spoštovani gostje, novinarke, novinari, le nekaj ur mineva od 25-letnice dneva državnosti, samostojnosti, suverenosti Republike Slovenije, Zagorske doline in pred samo sejo Minuto za kulturo bi kar prosil gospoda Majcna, gospoda Pikla, da data pozitivni predznak tej seji in naši državnosti. Živite si na godi, ki hrbni dočaka dan, tako da sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan, darojak prost bo vsak, ne vrak, le sosed bo mejak, darojak prost bo vsak, ne vrak, le sosed bo, ne vrak, le sosed bo. Thank you.
Najlepša vama hvala za nastop, za optimizem in za energijo za nadaljne delo občinske sveta občine Zagorje in celotne Slovenije. Hvala vam. Spoštovane, spoštovani, s tem pričenjamo 12. redno sejo občinske sveta občine Zagorje ob Savi. Upravičeni so kolegica Natalija Stošicki, kolegica Marjana Mlinarič-Piker, kolega Ivo Klančišar in kolegica Nina Pečnik. Tako da prisotnih je 19 članic in članov občinskega sveta in lahko sklepčno nadaljujemo z 12. redno sejo in dajem sam dnevni red na glasovanje oziroma razpravo, če kaj dodatnega. Okoliko ni dodatne točke, dajem potem dnevni red na glasovanje. Kdo je za? Kdo proti? Soglasno potrdili 12. redni dnevni red. In prva točka je sprejem zapisnika 11. redne seje občinskega sveta z dne 11.4., potem zapisnika 14. dopisne seje in 15. dopisne seje. Z vabilom ste dobili tudi same zapisnike dnevnih redov in odpiram razpravo. Izvolite. Okoliko ni, dajem potem zapisnike na glasovanje. Kdo je za? Kdo proti? Soglasno potrdili tudi zapisnike zadnjih treh sej. Druga točka so pobude in vprašanje članov občinskega sveta. Dobili smo od treh svetniških skupin, od Nove Slovenije, Desosa in Zagorega naprej vprašanja, katere ste z gradivom jih tudi dobili kot prilogo za drugo točko dnevnega reda. In prvo, kar je strani kolega Primoža Štendlerja in bi mu kar predal besedo. Izvolite. Hvala lepa. Zdaj, kot ste videli, prva dva vprašanja se nanašata na prometno ureditev v Zagorju oziroma občini Zagorje. Prvo je križišče pri tržnici. Zdaj sicer jaz ne vem, koga vsi ostali kolegi poznate, pa kolegice. Jaz živim na tržnico gor, zdaj je že 10 let, no, in je, odkar je semafor postavljen, pa tudi prej je bilo pravzaprav težava, v veliki gostoti prometa zavijati levo. Zdaj, če se tako izrazim, no, načeloma vozniki pač ne želijo upoštevati rdeče luči, in levo, se pravi, če greš iz glavne ceste proti železniški ali pa iz železniške proti centru Zagorja, je levo proti tržnici oziroma levo proti bivši piramidi oziroma proti polju praktično ne mogoče normalno zaviti. Zato sem postavil tukaj vprašanje, zdaj se res ne vem, a to ureja občina ali je to stvar, ki ureja država oziroma ministrstvo za infrastrukturo, da bi se na tem semaforju postavile dve dodatne luči za zavijanje v levo. To je prvo vprašanje. Drugo vprašanje je pa namenjeno semaforju na Izlakah pri pošti oziroma osnovni šoli. Zdaj, tisti, ki živite na Izlakih ali pa se peljete kdaj čez Izlake, veste, da je enako pri tem semaforju vozniki ne upoštevajo prehoda za pešce za rdečo luč. Velikrat se naredi, da verjetno malo zaradi navade, ker tam semaforja ni nikoli bilo, malo pa tudi zaradi objesnosti enostavno rdečo luč prevozijo, pa mislim, da so se s tem srečali že tako kot učitelji, to bo kolegica verjetno vedela tudi kaj povedati, tako starši kot tudi otroci. In mislim, da bi mogli tukaj enako to križišče na nek način rešiti, zdaj s kakimi hitrostnimi ovirami, jaz pač nisem strokovnjak na tem področju, vem, da je bilo, oziroma mislim, da je bilo takrat v štartu predvideno, da se bo to križišče urejalo drugače kot krožišče, ampak se je pač uredilo tako, kot se je. Tako da to je druga vprašanje oziroma druga pobuda. Tretja točka je pa
pravzaprav ponovljena iz 10. seje, kjer sem jaz predlagal oziroma NSi smo predlagali, da bi se glasovalo o dveh sklepih, v katerih ste sicer vi, župan, bili pozitivno nastrojeni, ampak se na žalost tega glasovanja o teh dveh sklepih ni izpolnilo na tisti seji, tako da je še enkrat je vprašanje, pravzaprav pobuda še enkrat ponovljena, da bi se o teh sklepih glasovalo in da bi dejansko kadrovanje v občini rešili na en tak pregleden način, da ne bomo na raznih korespondenčnih sejah potrjevali vede direktorje in razne ostale, ki vplivajo na kvaliteto življenja ljudi v občini. Tukaj z moje strani. Hvala. Hvala lepa. Če lahko, ker jaz iz moje strani odgovorim, kar se tiče samih izlag, moram reči, da nam je uspel, ker bistveno glede na prostorske možnosti izboljšati samo kvaliteto življenja v centru izlag, se vemo pa vsi, da se je poslabšalo z priključovanjem na avtocestni priključek Trojane Vransko oziroma Ljubljana Maribor. Sam nisem seznanjen, tudi nisem nikoli bil, da bi kdo za idejno zasnovo za kakšnim križiščem posegal v ureditev prometne varnosti v centru Izlak, ker pa vemo, da je res problematična tudi glede na dogodke, ki so bili v preteklosti, vendar bom potem prosil tudi kolega Iva Vrtačnika, da dodatno odgovori. Kar se tiče pa vaše pobude o nadzornikih, člani skupščine, direktorje, pa se strinjam z vami, da sprejemo sklep, da se vsa imenovanja potrjuje na sejah občinskega sveta, kjer imate možnost tudi ustno oziroma pismeno postaviti predhodna vprašanja o najodgovornejših funkcijah v naši občini. Tako da podpiram ta vaš predlog in da se tudi na današnji seji glasuje o teh kandidatih, katere mora dati občinski svet soglasje ali jih pa potrditi. Izvolite, nekaj ste hoteli dopolniti. Ja, jaz sem hotel vprašati, če se to misli na današnji seji, dati na glasovanje potem tukaj. Na današnji seji, ja. Ok, hvala. Prosim, pa bi kaj prosil sodelavca Vrtačnika. Spoštovani, na vaše vprašanje bi lahko dokaj enostavno povedal, da oba primera, ki ste jih navedli, so prometne točke, ki potekajo in jih regulativno ureja Direkcija Republike Slovenije za infrastrukturo, tako semaforizirano križišče na Izlaki, kjer je bila predhodno izdelana prometna študija o varnosti cestnega prometa na tem območju, je prikazala izmed vseh optimalnih izbranih rešitev kot najprimernejši način varnega prečkanja ceste, šolske poti ob osnovni šoli Ivana Kavčiča kot semaforizirano križišče na poziv, kar pomeni, da vsak, ki želi prečkati to regionalno cesto, ima možnost aktivirati semafor in s tem ustaviti promet in tok, kot je bilo rečeno, ta prometni tok, ki je povečan sedaj na relaciji Zagorje, Izlake, Trojane. Seveda drugo se pa lahko vprašamo, kakšna je kultura voznikov, da spoštujejo vse, kar je v bistvu in bilo predvideno in tudi narejeno. Opažanja so, mi predlagamo in priporočamo, da se tudi policija aktivneje vključi, ter tudi tiste ne kulturne voznike ustrezno obravnava na tem območju. Dokaj podobna zadeva, ki jo opozarjate na križišču v Zagorju, semaforizirano štirikrako križišče, tudi tu je bila za izgradnjo tega križišča pred leti izdelana prometna študija najprimernejših tokov in seveda predvsem prostorsko umestitve tega križišča, kajti zavijanje levo tako iz smeri železniške postaje kot iz centra proti železniški postaji bi narekovalo bistven večji poseg v same ostale javne površine
zaradi zavijalnega pasu z daljšim samim zavijalnim pasom, kjer bi se lahko razvrščala večje število vozil in šele takrat bi lahko upravičil dodatno luč za leve zavijalce. Torej, v danem trenutku po razlagi tako projektanta, ki je ta križišče dimenzioniral, skonstruiral, takšna rešitev za zavijalno lučjo ne pride v poštev ob taki talni cestni signalizaciji v tem križišču. Kot pa velja tudi to križišče, ta cesta je državnega pomena in vsake spremembe odločitve je v pristojnosti Direkcije Republike za infrastrukturo. Ja, prosim. Izvolite, kolega Štendler. Kdaj ste pa nazadnje govorili s projektantom tega križišča? Zdaj v kratkem, kar ste rekli, da je... Ja, to je na nek način domač projektant, ta kompletna rekonstrukcija R1 222 ceste od krožišča do železniške postaje je projektant Ozing Trbovlje, prav tako, kot najbrž ste seznanjeni, kjer se pripravlja tudi rekonstrukcija spodnjega dela kolodvorske ceste in je v tem prometnem toku od krožišča pa do priključka na glavno cesto preko mostu Save obdelana kot ena prometnica in je v bistvu tako mnenje, tudi v tem trenutku je takšno mnenje projektanta. Hvala lepa. Še kakšno vprašanje? Se pravi, da bo stanje postala takšno, kot je tla niti ni interesa verjetno, da bi se kaj veliko spreminjali, kar se tiče, dobro, zdaj za izlake jaz razumem, tam bi bil poseg verjetno veliko večji, če bi hotel gor na kak drugačen način urediti, ne, ampak v Zagorju je pa to pravzaprav zelo mehen poseg, ne, dve dodatne luči, pa ne vem, podaljšanje tega zavijalnega pasu, ne, če sem razumel. Ne, ravno kot sem povedal, je potrebno, če bi želeli uveljavljati dodatno zavijalno luč, potrebno obstoječi zavijalni pas podaljšati in povečati, zato da se tok, prometni tok zavijalcev na levo podaljša. Ker zdaj se lahko razvrstijo ena, dva vozila in trdijo projektantje, da takšna rešitev za ta semafor ni upravičena. Samo v primeru, če bi imeli možnost podaljšati zavijalni pas. In ta pa seveda narekuje bistven več poseg v območje parka, predvsem parka, no, in pa ANAS postaje. Jaz bi pri tej točki le predlagal, da odbor za okolje in prostor opravi širšo razpravo okrog celotne varnosti problematike do priključevanja, do potrojanj. Vemo, da in znane pobude za krožišče pri Šparu, ki so določene idejne zasnove že narisane in da odbor obravnava tudi ta predlog, ki je v zaključni fazi do kolodvorske ceste in da na naslednji seji se predstavi ta kompletna problematika in da se tudi vas povabi kot pobudnika na samo sejo odbora, ker je tudi prisoten projektant, ki je utemeljil tako vaša pobuda, kot je kolega Ivo Vrtačnik. Tako da jaz bi želel takšen sklep in da se občinski svet na naslednji seji seznani z pobudami oziroma z vsebino odbora za okolje in prostor in tudi odbora za varnost v cestnem prometu. Če se strinjate s takšnim predlogom. Se strinjam, hvala. Potem bi, kar se tiče okrog pobud, kolega Primoža Štendlerja predlagal, da sprejmo to pobudo, katero sem na koncu oblikoval, da odbor za okolje in prostor, kot tudi odbor za varnost v cestnem prometu, obravnava problematiko cestne infrastrukture skozi Zagorje na priključek na avtocesto in da potem se tudi seznani na naslednji seji svetnice in svetnike občinskega sveta občine Zagorje ob Savi. Kdo je za predlagani predlog? Kdo proti? Soglasno potrdili 20 prisotnih. Kolega Primož Štendler predlaga, da se na korespondenčnih sejah ne odloča več o kakršnikoli kadrovskih zadevah, to se pravi po statutu poslovniku dela občinskega sveta, kar se tiče nadzornikov članih skupščin, direktorjev in da se vsa imenovanja opravijo na rednih sejah, vključno
da se v primeru imenovanja novega direktorja ali vede direktorja opravi tudi javna razprava na seji občinskega sveta, ker potem tudi obstaja možnost ali tedanjega ali bodočega občinskega sveta, da lahko opredeli smernice, kako na kakšen način nadaljevati delo naprej oziroma kako je uresničil svoje naloge oziroma obveznosti pred zagorsko javnostjo oziroma pred najvišjim organom, županom in občinskim svetom, če se strinjate s takšnim sklepom. Kdo je za? Kdo proti? Soglasno potrdili tudi to pobudo. In naslednje vprašanje, ki so strani organizacije DESOS, kolegice Anice Ule Maček, pa bi kar prosil, da poda svoje pobude oziroma vprašanje. Torej naslovila sem vprašanja na občinski svet. Prvi dve se bolj nanašata na položaj mladih v naši občini, tretje pa na medgeneracijsko sodelovanje in pa sobivanje. Najprej o projektu Podjetno v svet podjetništva, tako kot je napisano v sami pobudi. Ta projekt je nekaj let, mislim, da uspešno živel pod okriljem regionalnega centra za razvoj. Bil je tudi širše slovensko sprejet, širil se je slovenski prostor. Z prenehanjem, letos vem, da se ta projekt zaključuje in tudi Zagorje smo ustanovili novo agencijo in ne vem, ali je to vprašanje ali je samo neko pojasnilo, torej ali verjetno bo občina v prihodnje podpirala kakšen podoben projekt ali je kakšna možnost, da bi ta projekt Podjetno v svet podjetništva tekel v občini Zagorje in kdo bo nosilec te naloge, ali bo to nova agencija. Pod drugo me zanima, ker mladi vstopajo na svojo poklicno pot, nekateri se odločajo za samostojno poklicno pot in kot prva ovira jim je najti ustrezen prostor, če pa že najde ustrezen prostor, pa je težava, kako premagati oziroma kako poleg vseh ostalih obremenitev, tudi obremenitev stroška najemnine. In zato je moja pobuda, da bi se v občini Zagorje razmislilo, da se gre mladim, ki ubirajo svoje prve korake v samostojnost, ponudilo možnost najti, ne najti, ampak če najdejo ustrezen prostor, da imajo vsaj neko obdobje, sem predlagala vsaj prvo leto, to uporabo brezplačno. In pa kot tretje, v naši občini se v zadnjih treh letih v programe, ne samo medgeneracijskega središča, tudi v druge programe še dlje, vključuje vse več občanov. Je pa pobuda občanov, da bi se ti programi širili tudi na periferijo. Izvedba takšnih programov na periferijo ne samo, da terja okrepljeno ekipo, ampak terja tudi ustrezne prostore, torej bogatejši program. In pa kot prvi korak bi bilo gotovo, da izpolnimo to, kar smo si začrtali, torej projekt, dokumentacijo za medgeneracijsko središče v Zagorju, da podpremo tudi širitev programa tega medgeneracijskega središča, bogatitev programa in potem seveda tudi možnost širiti v druge krajevne skupnosti. Hkrati pa, tako kot občina že podpira, ampak verjetno še na bolj glasen način tudi prostovoljstvo, ker primankuje ali pa bo tudi v prihodnje, če govorimo o širjenju, kar primankovalo prostovoljcev. Hvala. Hvala lepa. Kar se tiče podjetno, svet podjetništva, vi veste, da občine ni v območju RTH-ja, območju Rudnik oziroma območju Radeč, Trbol in pa Hrastnika, kjer so bila predvidena sredstva za program Podjetno svet podjetništva, kjer se je to izvajalo in naj bi tudi še ena skupina izvajala v Trbolah oziroma v Hrastniku
v naslednjih letih. Zagorja na tem področju ni, prav tako pri ostalih ugodnostih, katere imajo obrtniki oziroma podjetniki v teh treh občinah. Znana je zgodba, da je bila pobuda dana z moje strani, z naše strani, da bi se tudi občina Zagorje vključila in tudi znane besede prijatelja gospoda ministra Počivalška, da pozna edinega župana, ki želi imeti brezposelnost nad 17%, kjer je možnost koriščenja teh ukrepov. Vendar pa sem rekel, da gre tukaj le za en bazen, ki je medsebojno povezan tako med mladimi kot med generacijami v Zasavju, tako da tega projekta Podjetno svet podjetništvo ne bo, vsekakor pa to stvar, ki bo v okviru regionalne agencije Zasavske za razvoj, ker bo nujno potrebno pristopiti tudi k sofinanciranju v okviru občinskih proračunov, ker bo tudi naša pobuda, da se ta program še nadgradi v sedanjost oziroma v prihodnosti in vsekakor pod ta zakon občine ne bo, kajti vemo, da je brezposelnost v zadnjem dobju še padla, da smo pod 13% brezposelnosti, seveda to ni zasluga mene ali občinskega sveta ali političnih strank, to je pač rok, ki znajo delati in glave, ki znajo razmišljati, da ne bi kdo napačno si postavilo hvalisanje teh podatkov in tudi že 300 občank in občanov občine Zagorje je več kot v sosednji občini Trbole, vemo pa, da je to podatek, kjer v vseh zasavskih občinah zgubljamo prebivalke in prebivalce v vseh teh obdobjih. Tako da bo to pobuda, ki bo dana v tem tednu, pa bo tudi več znano, ker se tiče okrog medgeneracijskega centra, kjer pobuda na podlagi medgeneracijskega centra, ki smo ga dali na poziv za obdobje 2015-2020 evropskih sredstev, ne bil medicinski center v Zagorju, bo pa stvar v naslednjih dnevih, kaj bo sploh v okviru neposredne spodbude strani vlade Republike Slovenije, kar se tiče evropskih sredstev oziroma samega poziva oziroma to, kar smo bili tudi seznanjeni v okviru vas. Tako da bo na naslednji seji več znanega. Kar se tiče pa okrog mladih ali pa tega programa, pa vam lahko obljubim Junkarjev oziroma tako imenovani Švaganov program na septembrski seji, ki bo pozitivno šokiral Zagorsko oziroma vso generacijo v Zagorskem oziroma Zasavskem prostoru. Če bodo stvari šli tako, kot mora iti človeku, ki pozitivno razmišlja in hoče svoj razvoj v svojem kraju. Tako da v septembru pričakujete celovito rešitev v Zagorju oziroma v Zasavju, ki bo vključeval tudi vaše pobude in pa tudi širše posegov v spremembo Zasavja. Potem je še tretja pobuda kolegice Marije Ribič. Izvoli. Hvala za besedo. Glede na to, da sem tudi predstavnica sveta zavoda osnovne šole Toneta Okrogarja, je bila na tem svetu velikokrat seznanjena tudi tematika izboljšanja prometne ureditve na cesti mimo osnovne šole Toneta Okrogarja. Hkrati se tudi pogosto odvijajo pogovori glede kratkoročnih ciljev oziroma načrtov za izboljšanje prostorskih pogojev na tej šoli. Zato tudi ti dve vprašanji, s katerimi odgovori je prav, da je seznanjena tudi širša javnost. Hkrati pa se mi zdi tudi prav, da je širša javnost seznanjena z aktivnosti na področju mlinš in sicer glede na zadnje pogovore, ki smo jih imeli na občinskem svetu o izboljšanju prometne varnosti na področju mlinš in pa kasneje končne ureditve prehoda za pešce
Med tem časom, ko sem postavila to vprašanje, sem že delno dobila tudi odgovor, pozitiven odgovor strani strokovnih služb, in sicer, kar se tiče prometne ureditve varnosti, tiste kratkoročno na področju mlinš, tako da sem prejela, da so aktivnosti in bodo izvedene že do konca meseca julija. To se pravi dodatna razsvetljava in pa hkrati tudi merilec hitrosti, ki je bil predviden na področju prehoda za pešce nekoč podružnične šole Mlinše. Hvala lepa. Če smo izčrpali vsa vprašanja in pobude, potem predlagam, da gremo na naslednjo točko. To je poročilo o tekočih aktivnostih. Nekaj sem že umestno pri vaših vprašanjih oziroma pri pobudah že odgovoril okrog samih aktivnosti, kar je bilo tudi že podano strani strokovnih služb. Tako da dovolite mi, da nakratko orišem majhne besede, kratke stavke, tudi velike dogodke za Zagorsko dolino. Kot je znano, se je na dražbi odkupila blagovna znamka Svea. Odkupil je lastnik oziroma zlatarne Celje. Seveda moram reči, da ni bilo to na moje presenečenje, ampak na pozitivne presenečenje v smislu, da je beseda držala v slovenskem prostoru. Takrat, ko smo se o tem pogovarjali, seveda gre pa tukaj čisto za ekonomski interes lastnika blagovne znamke Zlatarna Celje oziroma nove blagovne znamke Svea, in tudi odgovor je zelo kratek, blagovna znamka Svea ostaja v občini Zagorje ob Savi. Okrog samih teh evropskih projektov vam je znam, da smo tudi prijavili tehnološki letalski park, tako da mi računamo, da naj bi že za samim projektom pričeli v obdobju 2017-2018, vse pa zavisi tudi od razpisa, ki ne je bil objavljen v tem mesecu, in pa tudi od samega investitorja, od podjetja Aeronaut, kar bo tudi predstavljeno na naslednji seji septembra, v začetku oktobra, katero sem pa že napovedal kot zgodovinsko. V mesecu juniju je bil razgrnjen OPPN za Europark, kar pomeni, da bi ga v septembru na seji sprejeli in potem tudi imeli možnost investiranja in pa samega razvoja Europarka. Na področju infrastrukture smo tudi oddali dela oziroma fakulteti za logistiko Celje, Univerzi Maribor, kar se tiče prometne strategije. Bile so že dve javne razprave, ena v Zagorju, ena v Kisovcu, kjer se opredeluje in načrtuje celotna prometna strategija občine, kar vključuje tudi posamezne vprašanje, s katerimi se vsakodnevno srečujemo v okviru občine Zagorje ob Savi. Občina Zagorje je vstopila tudi v EU program Elena, to je konzorcij primorskih občin za pridobitev sredstev iz programa Elena za pripravo investicij in projektne dokumentacije, kar pomeni energetske sanacije objektov. Sam projekt pa se vodi v okviru agencije Golea. Kot sem podaril, gre pa za primorske občine, vključno za občino Zagorje ob Savi. No, končno, ker smo že pred meseci izbrali na javnem razpisu, gre pa za sredstva o financiranju občin, izvajalca za obnovo mostu IGM, tako da naj bi se končno s tem pričelo in pa tudi zaključilo do meseca oktobra. Izvedli smo tudi kar nekaj rekonstrukcij,
To vi, lahko vidite sama rekonstrukcija ceste proti Čemšeniku, gre za to ožino, ki je tudi šolska pot med Kotrežem in pa samim Čemšenikom. No, izbran je bil tudi izvajalec Gorenjska gradbena družba za ureditev sekundarne kanalizacije v Farčnikovi koloniji. Gre za tri krake, ker pomeni to tudi potem navezovanje na sam primarni del. No, v teh dneh pa je tudi razpis oziroma potem tudi izbor izvajalca za rekonstrukcijo sekundarnega kanalizacijskega omrežja na polju. To je na polju 1, 2, 3, ker vemo, da v hudih neurjih oziroma predvsem iz naslova padavin, to so neurja, se povzročajo poplave oziroma zaliva individualne prostore. No, izbrali smo tudi izvajalca za menjavo oken na osnovni šoli Ivana Skvarče, ki tudi letos praznuje svojo obletnico. To obletnico smo posvetili tudi za odkritjem kipa pokojnemu Francu Kopitarju, ki pa, mislim, nekakšna koli beseda o njem danes bi bila odveč, kajti vemo, kako se je zapisal, kako je zapisan in kako bo zapisan v sedanje in prihodne rodove, ker je več povedano bilo tudi v okviru preditev, kateri organizator je bila osnovna šola Ivane Skvarče. Kot državni svetnik pa se najbrž bili seznani, da sem bil tudi povabljen na sejo občinskega sveta občine Trbovlje, kjer sem tudi predstavil svojo dejavnost v okviru državnega sveta, ki zastopam občine Hrastnik, Trbovlje in pa Zagorje, seveda z zelo jedrnatimi in kratkimi pobudami. Vemo, da je neznana usoda preko 40 zaposlenih v okviru termoelektrarne Trbovlje. Vemo, da je neznana usoda samega objekta termoelektrarne Trbovlje, da ni sanacijska načrta, kako na kakšen način s temi objekti v prihodne, da neuradno se razmišlja o sežigalnici komunalnih odpadkov na tem področju, ker sem in smo odločno rekli ne, tako jaz kot vsekakor tisti in pa tudi občinski svet, vemo kakšno ima svoje vizijo, svoje poglede. Naj nam vlada, da prvo saj nekaj delovnih mest ali pa saj da eno boljšo vizijo, perspektivo za naprej, ne pa da samo razmišlja, kako na kakšen način slabimi tehnologijami oziroma odpadki posegati in posegati v to naše okolje. In ravno zato smo tudi, sem tudi to izpostavil na seji občinskega sveta v Trbovljah, da vse te karte bodo morali biti odprte na mizi in da jih vsi vidimo kot uradna politika, kot ljudje, ki sedaj živimo v tem okolju. Vemo, da je tudi neznana usoda okrog izgradnje hidroelektrarn na srednji Savi, da sem predlagal tudi na seji Oreza, da se v parlamentu sprejme zakon o izgradnji hidroelektrarn na srednji Savi, to gre tri hidroelektrarne, in da se sprejme tudi zakon o Zasavju, ker pomeni, da tudi dobimo večje možnosti za sam razvoj oziroma posamezne sredstva, se upravičujem. Da je zakon o razvoju Zasavja, kjer imamo potem tudi možnost vse tri občine koristiti razvojna sredstva, da vidimo, kako na kakšen način. To se pravi, da gre za dva zakona, o hidroelektrarnah, o razvoju Zasavja, potem o usodi same termoelektrarne Trbovlje in pa tudi okrog samega izvajanja sredstva rudnika Trbovlje in pa Hrastnik, vsekakor s podarkom tudi na družbo Spekter. Vemo, da v letu
2017 ima Rudnik Trbovlje-Hrastnik namen družbo Spektar prodati. Tukaj gre za več tisoč občank in občanov Zasavja in kakorkoli že kdo pravi, da lahko zagotavlja ekonomsko oziroma socialno stabilno najemnino, pa je tukaj nujno potrebno, ali da se ustanovi Zasavski stanovanjski sklad, sklad za lastništvi vseh treh občin, ali da odkupi Republiški stanovanjski sklad, skratka, da se usoda zagotovi tudi za prihodnost oziroma za prihodne desetletja vseh teh nepremičnin v Zasavju. Tako da bom predlagal in tudi sem predlagal, da se skliče seja vseh treh občinskih svetov, Hrastnika, Trbovelj in Zagorja in da vsi trije župani, vključno z inštitucijami, pripravimo kratke jedrnate sklepe in da jih na skupni seji vsi trije občinski sveti potrdimo z jasnim stališčem, da vsi trije ali pa vse tri občine jasno vemo, kdo smo, kaj želimo in kakšna naj bi bila prihodnost v prihodnje, predvsem pa, da ne gre za projekte, ki bi kakorkoli škodovali okolju oziroma človeku. Tukaj jaz hvala za vaše minute. No, videli pa ste, da smo tudi 24. junija v okviru državnosti tudi v Gaju, to je pesem Ko so lipe cvetele v Dorleku, katero se je na YouTube ogledalo preko 1.300.000 gledalk in gledalcev, postavili klopi ljubezni kot simbol ljubezni v Zagorju, prijateljstva, sožitja in enotnosti in naj to spominja tudi na ta občinski svet, ki je bil tako enoten v ključnih obdobjih svoje samostojnosti, enotnosti, svoje državnosti. Hvala lepa, sedaj pa odpiram razpravo, zdaj imajo kakšno vprašanje. Izvolite. Izvolite. Hvala za besedo. Jaz bi se ta prvo navezal na točko 2 in sicer gradiva 1 in gradiva 2. Ceste v Zagorju so zimzelena tema, posebno spomlad, ko se razcveti. Navezal bi se pa na vprašanje glede tega lokalnega mirujočega prometa okrog zdravstvenega doma. Obljubljeno je bilo, da se bo nekaj storil, ker tam vsi drugi parkirajo in stanovalci in ne pa tisti, ki so upravičeni, ki obiskujejo in koristijo usluge zdravstvenega doma. Obljubljeno je bilo, da se tukaj nekaj dela, ena študija, pa me zanima, koliko del je to oziroma kdaj se bo to uredilo. Potem še gradivo 2, ta podjetno svet podjetništva. Na Zasavski ljudski univerzi tečejo delavnice, ki so krajše, trajajo par dni in kjer se brezposelni usposabljajo glede javnega nastopanja, glede pisanja prošen in poslovne vizitke. So pa tukaj vse strukture, od takšnih, ki nimajo osnovne šole, do univerzitetne izobrazbe. To bi bilo z moje strani, zdaj pa še tole glede elektrarn na tej srednji Savi, kar se nas tiče. Tukaj bi se bilo dobro pogovoriti z okoljevarstveniki, ker je to le ta soteska, ki je naravna in bi bilo lepše, če bi tako ostala, kot da se tukaj gradijo neki energetski objekti, ki ne bodo imeli velike moči. Toliko z moje strani. Hvala zdaj, kar se tiče prvih vprašanj, oziroma bomo to akceptirali kot vprašanje pobude, ker sem liberalec, pa ne mislim biti rekel, ortodoksen demokrat od narekovajih v smislu, da bi se držali dnevnega reda, bomo tudi odgovorili, kar se tiče samega prometa oziroma varnosti v občini Zagorje, ker je pogojen tudi za izdelavo študije.
prometne, tudi kar okrog podjetno, svet podjetništva oziroma delavske univerze, ki ste jo omenili, ljudske univerze, okrog hidroelektrarn, jaz sem že večkrat povedal, da je enkrat prav, da se pove, ali hidroelektrarne bodo ali ne bodo. Vemo, da je že 8 milijonov evrov šlo v same raziskave za izgradnjo hidroelektrarn na srednje Save. Savi, jaz nisem tukaj optimist, da bo to čez 5 ali pa 10 let že temeljni kam za hidroelektrarno, ali pa da je bil jaz tisti, ki bi forsiral izgradnjo hidroelektrarn na srednji Savi, je še vedno to pravim, da je to posekal prostor in da bi mogla država nas prositi, da postav in če želimo te hidroelektrarne v sam ta prostor, ampak je prav, da se enkrat ta zgodba začne oziroma zaključi. To je enkratno dejanje, ki ne pomeni razvoj Zasavja ali pa delovna mesta, to bo 5 do 10 zaposlenih, ko bo to izgrajen, ampak je za en usporedni vzgon tega dela, osrednjega dela Zasavja, ali bo ali ne bo. Seveda pa je nekaj tudi pomislekov takšnih in drugačnih, tudi to sem slišal od enih uradnih oseb, da ne bi čez 50 let bila, ne bomo omenjeno. V redu, v glavnem, v tem smislu gre stvarno, da se spoh vidi, kako na kakšen način v ta prostor umestiti, če umestiti. Izvolite. Hvala lepa. Ja, jaz bi pa tukaj malo nadaljeval to izvajanje, ki je župan rekel, da ima plan, da bi se vsi ti občinski sveti dejansko na nivoju, ne vem zdaj, ali skupaj, ali vsak posamezen, oziroma da bi poslali nek apel vladi oziroma državi, da resnično pristopi k neki rešitvi Zasavja. Jaz se strinjam s takšno inicijativo in sicer predvsem me je zelo zabolelo, ko sem pred, ne vem, kratkim slišal študijo AJPES-a, da celo Zasavje, vključno z Litijo, premore 1,5% bruto domačega proizvoda. To je velik alarm, ki bi se ga mogel cel Zasavje krepko zavedati. Da smo cel Zasavje, vključno z Litijo, močni 1,5%, to je, mislim, da je alarm ne za sam za Zasavje, za državo. Ker vemo, kakšno gospodarstvo potem je v tem našem Zasavju. In sem tudi mnenja, da brez pomoči ali pa brez projektov, ki jih bi država dala, tega gospodarstva na kratek rok ali pa kakorkoli ne moremo popraviti. Zato krepko podpiram to inicijativo in mislim, da je treba čim prej to realizirati in res, bom rekel, z kar precejšnjim apelom nastopiti napram državi, da štartamo enkrat z, ne vem, takimi projekti. Tudi hidroelektrarne, kakorkoli govorimo, so neki projekti, ki bojo dali določena delovna mesta. Zavedimo se, da 10 delovnih mest je pa 10 delovnih mest, kakorkoli govorimo. Poseko prostor, to je relativna zadeva, ki lahko gledamo nižje, pa tako naprej. Jaz s tem ne bom tukaj ukvarjal, ampak 1,5% je glavni problem in zato moramo alarmirati celo Zasavje. Hvala. Hvala lepa za podporo. Kot sem pa rekel, vse tukaj ne morajo trije župani reševati Zasavje ali pa celotno problematiko Zasavja, pa da je bili ravno župani za vse odgovorni, onda na koncu žal se v praksi tako pokaže, da ne leži ena župana ali Trbole, Hrastnika ali Zagorja pokazati ali v pozitivni ali v negativni smeri, seveda zavisi od razpravljavca. Še kakšno vprašanje, pobuda? Vkoliko ni potem bilet dal naglasovanje, da se podpre, da se skliče ta seja v septembru in da vsi trije župani oblikujemo skupna stališča, kjer ne gre za večurno razpravo, ampak dokaj jasno, tako sem povedal, dosti je bilo besed, ampak da za sklepi in da pristojni tudi pride in jasno povedal, kakšno imajo strategijo
z ljudmi v Zasavju. Kdo je za? Kdo proti? Hvala, soglasno podprli. In predlagam, da gremo na naslednjo točko. To je občinski podrobni prostorski načrt za območje ZS 33 Šikovec, Zagorje ob Savi, druga obravnava, pa bi kar prosil kolegico sodelavko Tatjano. Bi ja predlagal, da gre za povezane točke 4, 5 in 6, da si kar prisotna, da odgovarjaš posamezno, pa točke sprejemajo v posameznih sklepih. Lep pozdrav še v mojem imenu. Pred vami je druga obravnava občinskega podrobnega prostorskega načrta za območje ZS 33 Šikovec. Sam prostorski dokument obravnava nadaljevanje individualne stanovanske gradnje na območju sela v Zagorju. Sam postopek izdelave tega OPPN-ja je bil izveden že v letu 2013 in javna razgrnitev je bila v novembru leta 2013 in prva obravnava na občinskem svetu na zadnji seji leta 2013. Same aktivnosti pri izdelavi tega OPPN-ja so zastale, ker sta investitorja, ki sta investirala ta OPPN in sta hotela graditi dve individualni stanovanjski hiši na tem območju, odstopila od načrtovane gradnje, tako da je v lanskem letu potem lastnica zemljišča ta prostorski dokument nadaljevala oziroma ga financirala. In po sklenitvi urbanistične pogodbe za komunalno opremljanje se je postopek nadaljeval, pridobljena so bila mnenja nosilcev urejanja prostora, tako da je zdaj vam posredovan v drugo obravnavo in sprejem. Da samo na kratko povzamem, za kakšno prostorsko ureditev gre. Tako kot sem že povedala, gre za nadaljevanje individualne stanovanjske pozidave na območju sela. OPPN načrtuje izgradno petih individualnih stanovanjskih gradenj na travnatem pobočju na desni strani lokalne ceste Zagorje Ravenska vas, dejansko med objektoma selo 28 in selo 38. Sprva je bilo na tem območju načrtovanih šest individualnih stanovanjskih hiš, vendar potem ob pri dobivanju mnenj nosilcev urejanja prostora, predvsem ARSA, to se pravi Agencije za okolje, je zaradi bližine vodotoka bilo v bistvu sklenjen kompromis, da ena individualna stanovanjska hiša se dejansko ne načrtuje in ker geološko-geomehanske raziskave nakazujejo, da ni primerno, da se v neposredni bližini vodotoka izvede še ta individualna stanovanjska hiša. Tako kot že poznate, vsi OPPN-ji načrtujejo najsi po gabarite, umestitev, prostor, tolerance, komunalno opremljanje, dostope in dovoze. Tako da mislim, da ste na spletu kot gradivo lahko natančno pogledali, za kakšno prostorsko ureditev gre, kaj načrtuje odlok, tako da je ta OPPN posredovan vam sedaj v sprejem. Hvala lepa. A lahko še jaz mnenje odbora, ali bomo pa kar vse skupaj, ali po posameznih? Po posameznih točkah bi šli, ampak glasovalte, tako je, izvolite. No, odbor za okolje in prostor je na svoji 12. seji redni 23.6. obravnaval vse to gradivo in v glavnem predlaga občinskemu svetu, da se ga sprejme, glede na to, da je to druga obravnava. Ni bilo pa nič spornega, niti nobenih pripomb. Hvala lepa. Odpiram razpravo. Vkoliko ni, dajem potem sam odlog na glasovanje. Kdo je za? Kdo proti? Soglasno smo potrdili
četrto točko dnevnega reda in gremo na sedmo točko in bi kar prosil kolegico Tatjano, gre pa za prostorski načrt za območje Izlak 8 Zajec del, pa bi kar podal besedo. Za ta prostorski dokument se verjetno še vsi spomnite, da ste ga na februarski seji obravnavali v prvi obravnavi, takrat je tudi izdelovalec, predstavnica OS arhitektov iz Maribora vam natančno opredelila merila in pogoje poseganja v prostor za ta del enote urejanja IZ 8 Zajec. V tem času med prve do druge obravnave so bile pridobljena vsa mnenja nosilcev urejanja prostora in je dejansko nespremenjen odlok od prve do druge obravnave vam posredovan v drugo obravnavo in sprejem. Hvala lepa. Vekaj prosil kolegico Ano. No, tudi na tej seji odbora v glavnem smo mi sprejeli vse gradivo, ga potrdili, glede na to, da je druga obravnava ponovno, nič ni bilo spornega, tako da predlagamo občinskemu svetu, da sprejme ta odlok. Hvala lepa, odpiram razpravo. Dajem na glasovanje, kdo je za? Do proti, soglasno potrdili tudi peto točko dnevnega reda in šesta točka je spremembe zadanjega načrta Potoškova šola in Levi breg kot Rejžice v Zagorju. Izvolite. Še ta tretji prostorski dokument, to gre pa za kratek postopek in sicer za zidalni načrt Potoškova šola in Levi breg kot Redežice je bil sprejet že v letu 97. Potem je bil večkrat spremenjen in dopolnjen in sicer, če samo povzamemo, v letu 2002, 2004, 2005 in 2012. Gre za velik zazidalni načrt, ki poleg območja šole, nogometnega igrišča, tega desnega brega kot Redežice, obravnava tudi levi breg, kjer je bilo po obstoječem tem zazidalnem načrtu načrtovanih 18 individualnih stanovanjskih hiš in dve obrtno stanovanjski. Od teh letih od sprejema zazidalnega načrta je bilo izgrajenih 10 individualnih stanovanjskih hiš in ta pobuda, ki sta jo podala solastnika oziroma podali solastniki dveh individualnih stanovanjskih hiš, ki so bile izgrajene v letu 2001, gre za spremembo gradbenih parcel. V obstoječem zazidalnem načrtu je v nizu načrtovane so 4 individualne stanovanjske hiše, od katerega so 3 izgrajene. Med obema zgrajenima stanovanjskega hišama pa so lastniki, so lastniki teh dveh hiš odkupili eno gradbeno parcelo, ki pa si jo sedaj želijo dejansko razpoloviti in pripojiti del parcele kot zaokrožitev funkcionalnega zemljišča. To je možno edino, če se spremeni načrt gradbenih parcel. Glede na to, da se gostota pozidave iz mesta proti ruralni krajini Reči, smo to pobudo akceptirali, tako da smo spremenili v načrtu gradbenih parcel pač parcelacijo in v odloku, kjer pa eksplicitno ne govori o gradbenih parcelah, ste videli, da smo pripravili spremembo odloka v sedmi alineji oziroma v sedmi točki, drugi pogoji, pomembni za izvedbo posega v prostor, so v 14. členu dodata alineja, ki se glasi, ne jo kar preberem, načrtovane gradbene parcele je dovoljeno združevati in razdruževati, to se prav parcelirati, pri tem ta gradbena parcel cela naj ne bo manjša od 550 kvadratov in ne večja od 1100. Glede na to, da zakon o prostorskem načrtovanju v 53a in 61b členu omogoča, da se to vrste spremembe prostorskih dokumentov, ki ne vplivajo na nosilce urejanja prostora in za katere ni potrebno narediti
pač analize vplivov na okolje, da se po kratkem postopku spreminjajo, in sicer ta kratek postopek pomeni, da je, da so spremembe za 14 dni javno razgrnjene na spletu in na sedežu občine, da je zainteresirana javnost je dovoljeno oziroma ima možnost dajati pripombe. V samem postopku pripomb ni bilo, pač dokument je ustrezno pripravljen, tako da občinskemu svetu predlagamo, da te spremembe sprejme. Hvala lepa. Prosil bi kolegico Ano. Ja, odbor je tudi to gradivo obravnaval in predlaga občinskemu svetu, da se sprejme sprememba za zidalnega načrta Potoška, vaš šola in levi breg kot Redeščice. To je kratek postopek in zopet nobenega problema, tako da predlagam, da sprejmemo. Hvala lepo. Izvolite, kolega Gašper. Hvala za besedo. Jaz imam samo eno vprašanje. Zakaj ravno 500 do 1300 ali koliko 1100? V čem je hec oziroma metodologija tega? Hvala. Ne, se, to je glede na obstoječe gradbene parcele, glede na pozidanost, smo v bistvu glede na načrtovane in izvedene gradbene parcele smo naredili eno omejitev, ker odlok zdaj dopušča združevanje in razdruževanje, smo nekje v okvirli, do kam lahko parceliramo, ne? To se prav združujemo ali pa razdružujemo. Glede na to, da recimo 550 kvadratov je minimalna, 1100 maksimalna, to gre za faktor pozidanosti zemljišča. In se nam je zdel, glede na velikosti obstoječih graden načrtovanih, da je to ena toleranca, znotri katere se dejansko lahko najde velikost gradbene parcele. To gre zgolj za urbanistično načrtovanje in glede na prostor za eno omejitev. Hvala za razlago, se mi zdi, sprejemam to razlago. Hvala. Hvala lepa, odpiram razpravo naprej. Koliko ni, dajem potem predlagani sklep na glasovanje. Kdo je za? Hvala. Kdo proti? Soglasno potrdili tudi 6. točko dnevnega reda. No, 7. točka je predlog sklepa o vključitvi novih projektov v načrt razvojnih programov 2016-2019. Veste, da gre za sklep, katerega mora na podlagi državnega proračuna oziroma izvajanja občinskega proračuna potrditi tudi občinski svet. Gre za ostanek sredstev v višini okrog 25.000 evrov. Gre za cesto na področju Kolorata v višini okrog 50.000 evrov z DDV-jem in, kot sem rekel, kaj gre v okviru zakona o izvajanju proračuna oziroma financiranju občin, 23 oziroma 24 člen zakona je nujno potrebno, ker je že odbor to obravnaval, da potrdi tudi občinski svet, da ni to korespondenčno oziroma kot smo že nekaj takšnih predlogov imeli, zadnja je bila, kot veste, da izvajamo tudi investicijo v okviru športnega parka na Zlakah, ker nisem vodoma podaril, kjer se je pridobilo v okviru inštitucij v Sloveniji in iz občinskega proračuna naj bi se zagotovilo tudi razsvetljava športno-kreativnega parka na Zlakah. Tako da odpiram razpravo. Je pa odbor to tudi obravnaval oziroma o tem sklepal. Izvolite. Ja, odbor za okolje je obravnaval tudi to vsebino in, in ta predlog vključitve novega projekta v načrt razvojnih programov 2016-2019 občine Zagorje in sicer rekonstrukcija lokalne ceste Razpotje Kolorat Orehovica v dolžini 500 metrov. Odbor za okolje in prostor podpira ta projekt in občinskemu svetu predlaga vključitev projekta v načrt razvojnih programov. Tako da ga podpira in predlaga občinskemu svetu, da ga tudi podpre. Hvala lepa, podpiram razpravo.
Izvolite, kolegica Marija. Jaz bi samo potrdila, se hkrati tudi zahvalila, gre to za področje naše krajevne skupnosti, je to nujno potrebna investicija, ki se že vleče nekaj let. Verjamem, da je imela komunala s tem vzdrževanjem, s te ceste zelo veliko dela in verjamem, da se bodo takšne investicije tudi v prihodnje obrestovale na dolgoročni rok. Hvala lepa. Odpiram razpravo. Koliko ni, dajem potem predlog na glasovanje. Kdo je za predlagani sklep o načrtu razvojnih programov 2016-2019? Je kdo proti? Soglasno smo potrdili tudi to točko dnevnega reda. Osma točka so druge spremembe in dopolnitve letnega načrta ravnanja z nepremičninami v lasti občini Zagorje ob Savi za leto 2016. In odpiram razpravo. Lahko tudi jaz mnenje. Izvolite, mnenje komisije. Mnenje odbora za okolje in prostor. V glavnem predlaga občinskemu svetu, da pri osmi točki dnevnega reda predlog druge spremembe in dopolnitve letnega načrta ravnanja z nepremičnim premoženjem za leto 2016 sprejme predlagani sklep. In sicer občinski svet občine Zagorje ob Savi sprejme drugo spremembo in dopolnitev načrta ravnanja z nepremičnim premoženjem za leto 2016 v predloženi obliki in vsebini kot sestavni del proračuna občine Zagorje za leto 2016 in prične veljati z dnem spremembe sprejema. Hvala lepa kolegici Ani, ki je tudi predlagala sklep, ki ga dajem v obravnavo. Kdo je za predlagani sklep? In kdo proti? Soglasno potrdili tudi osmo točko dnevnega reda. No, deveta točka so predlogi sprememb dejavnosti družbe stanovanjskega podjetja Zagorje ob Savi. Gospod Gregor Brinjevic se je upravičil, tako da je predsednica skupščine, sodelavka Irena, ki bo tudi predstavila spremembe, katere je že sprejela in potrdila sama skupščina stanovanjskega podjetja. Izvoli. Pozdravljeni. Kot je že župana povedal, gre za kratko predstavitev in sicer predstavljam vam predlog spremembe oziroma razširitve družbe stanovanjskega podjetja Zagorje ob Savi. In sicer osnovna dejavnost omenjenega podjetja je in ostaja upravljanje in vzdrževanje vseh vrst prostorov oziroma nepremičnin. Sicer pa so se pokazale možnosti in sicer, da se dejavnost družbe razširi in s tem omogoči širši manevrski prostor poslovanja družbe kot take. Zato družba predlaga, da se njena dejavnost razširi z naslednjimi dejavnostmi in sicer telekomunikacijske dejavnosti po vodih, potem brezžične telekomunikacijske dejavnosti, potem druge telekomunikacijske dejavnosti in še četrto, obdelava podatkov in s tem povezane dejavnosti. Omenjene dejavnosti dodatne bodo dejansko omogočale družbi nudenje določenih telemetričnih storitev in predvsem omogočale stanovalcem, da bi spremljali porabo poštevcih oziroma energije, vode, ogrevanja na daljavo. Skratka, na dolgi rok je tukaj mišljena vzpostavitev nekega daljinskega upravljanja raznih funkcij, kar bi omogočilo precej dalo pogoje za višji nivo bivanja in dejansko omogočilo, da bi se ta prihajajoča tehnologija čim bolj izkoristila in vključila v
prostor in v uporabo. Same o razširitvi dejavnosti je bila seznanjena tudi že skupščina in je to sprejela v vednost in se s tem strinja. Tako da, kot sem rekla, gre za kratek predlog in jaz vam občinskemu svetu predlagam, da sprejmete sklep oziroma da sprejmete seznanitev za razširitvijo dejavnosti stanovanjskega podjetja Zagorje. Hvala lepa. Hvala lepa. Odpiram razpravo. Izvolite, kolega. Hvala za besedo. V osnovi seveda podpiram to pobudo oziroma predlagani sklep. Zdaj, če prav razumem, ne gre za diverzifikacijo poslovne dejavnosti kot take, ne, ampak za v bistvu nadgraditev osnovne dejavnosti v naslednjih letih, ne, s tem, kot je tako. In možnost dodatnega angažiranja izven obstoječega poslovanja, čeprav. Ali se potem tudi tam kažejo kakšne ideje o tej dejanski diverzifikaciji, so te ideje se kaj vidijo ali to sprejemamo samo kot nadgradno te osnovne dejavnosti v naslednjih letih. To me malo bolj zanima, ampak v osnovi se mi zdi pa to super. Hvala. Jaz da bi v kakšne detajle oziroma natančne poslovne ideje razlagala, dejansko nisem pristojna, niti z njimi v detajle nisem seznanjena, ampak kot članica skupščine oziroma predsednica vam lahko prenesem stvari, s katerimi smo bili seznanjeni v naši sestavi. Gre v tem kontekstu, kot sem vam rekla, osnovna dejavnost ostaja. Tukaj gre se v bistvu s to razširitvijo, se bojo oblikovale formalne možnosti in v bistvu pripravljenost, da bo družba lahko v trenutku, ko se bojo te stvari oziroma ko se dejansko že na nek način pojavljajo, čim bolj odzvala in v bistvu svoj obstoječi stanovanjski fond čim bolj izkoristila oziroma mu dodala neko dodano vrednost in mogoče neko znanje ponudila tudi na trg. Tako da na vsak način pričakujemo tudi skupščina kot taka, da bo ta doregistracija predstavljala neko dodatno vrednost oziroma tudi možnost razširitve dejavnosti oziroma povečanja prihodkov na srednji ali daljši rok. Hvala lepa. Še kakšno vprašanje? Ne, jaz sem zadovoljen s to razlago in pač podpiram ta predlog in upam, da bo to tudi v praksi potem v naslednjih letih torej uspešna poteza. Hvala lepa. Hvala lepa. Imate, izvolite. Ja, jaz bi se ga vprašal tako. Kolega Simončič. Sicer podpiram tehnološke novitete, ampak glede na socialno strukturo v Zasavju, v Zagorju, pa predvidevam, da bo to en dodaten strošek za gospodinstvo. In kot vemo, se starost v Zasavju in v Sloveniji prebivalcev viša in to pomeni tudi eno dolgoročno novo obremenitev za te najemnike teh stanovanj. Mogoče razmišljamo lahko tudi v to smer, imamo komunalno podjetje, imamo stanovanjsko podjetje, da bi se to nekako združilo v eno podjetje, ker so dejavnosti nekako sorodne. Toliko. Hvala. Hvala lepa za razmišljanje pobudo. Bomo pač tudi, da direktor do naslednje seje da pojasni to. Vsekakor pa je to mogoče pobuda tudi za direktorja stanovanjskega podjetja oziroma komunale o možnem združevanju tudi na tem področju. Odpiram naprej razpravo, koliko ni, bi potem dal predlog na glasovanje. Kdo je za? Je kdo proti? Soglasno potrdili tudi 9. točko dnevnega reda. Med nami bi pozdravil gospoda Sandija Grčeja in direktorja javnega komunalnega podjetja Zagorje ob Savi in pa tudi gospoda Vilija Petriča, direktorja Ceroza, ker gremo na 10. točko, to je obravnava in seznanitev z letnim
poročilom o poslovanju komunalnega podjetja Zagorje ob Savi za leto 2015. Sam odbor je v temu uravnaval in bi kar prosil, ker ni direktorja stravanskega podjetja, bi kar potem predsednica skupščine, da poda poročilo o stravanskem podjetju. Vsekakor pa pozdrav obema direktorjema. No, jaz bom poskušala še tole poročilo vam predstaviti v bistvu na kratko, pregledno. Tudi gradivo, s katerim razpolagate, mislim, da je zelo takšno berljivo, tako da najbrž neke osnovne informacije, če ste želeli, ste jih že pridobili. Skratka, stanovansko podjetje kot tako posluje od leta 1991, ustanovitelj in 100% lastnik je občina Zagorje ob Savi. Osnovna dejavnost podjetja je upravljanje in vzdrževanje vseh vrst nepremičnin. Sicer je podjetje organizirano kot družba z omejeno odgovornostjo, zastopa in predstavljajo direktor družbe Gregor Brinjevec. Sicer pa je najvišji organ upravljanja družbe skupščina, ki šteje 5 članov. Zaposlenih v družbi je 6, se pravi direktor plus še 5 sodelavcev. Gre nekako za optimalno strukturo zaposlenih glede na predhodni čas oziroma glede na njihovo velikost in obseg poslovanja. Kadrovsko so se v zadnjih letih nekoliko spremenili, številčno so se znižali, so se pa sicer bolj optimalno ekipirali in nekako stvari peljejo kadrovsko solidno pokriti. Je pa tukaj pomembna še ena informacija in sicer splošna pravna opravila, predvsem tukaj v smislu podajanja izvršilnih predlogov, vodi zunani sodelavec oziroma odvetnik za družbo. Sama dejavnost, ki so jo vršili v letu 2015, je, kot sem že parkrat omenila, glavnina je bilo to upravljanje stanovanj in sicer stanovansko podjetje upravlja večino stanovanj, ki se nahajajo v občini Zagorje in sicer gre tukaj za cirka 2300 stanovanj. Od tega je cirka 1300 etažnih lastnikov, potem, kar se tiče podjetij, je pa največji lastnik družba Spekter, potem pa že sledi občina družba Spekter, ne vem, sem rekla, ima 500 stanovanj, sledi pa občina z 177 stanovanji. Stanovansko podjetje za občino, poleg tega, vrši storitve upravljanja, tudi pobira vso najemnino, jo fakturira in pelje vse izvršbe. Sicer pa je občina stanovanskemu podjetju v lanskem letu, se pravi v letu 2015, za stroške upravljanja, za tekoče investicijsko vzdrževanje in za zavarovanja nakazala dobrih 200 tisoč evrov. Zdaj, če gledamo krajše časovno obdobje, nekje cirka 5 let, se ti zneski nekje nihajo 20-30 tisoč evrov razmika, ampak nekako je pa bistvenih sprememb v obsegu sredstev v teh letih ne zaznamo. Stanovansko podjetje je bilo leto 2015, tako kot tudi že kar nekaj prejšnjih let, zelo aktivno na področju energetskih sanacij in obnove fasad stanovanskih objektov, tako da so kar dalen primeren oziroma velik prispevek k izboljšanju podobe v Zagorju. Pri tem vodijo oni zelo aktivno funkcijo in sicer ne samo, da pripravljajo programe, kaj se bo obnavljalo, da pripravljajo investicijsko dokumentacijo, finančno strukturo investicijo, vodijo tudi kompletno komunikacijo z vsemi deležniki, kjer je v bistvu najbolj pomembna ali pa zelo pomemben člen tudi ekosklad, preko katerega uspejo v bistvu pri vsaki investiciji zagotoviti optimalen delež sofinanciranja oziroma subvencij. Za približno orientacijo velikostnega reda je bilo recimo v letu 2015 za skoraj 600 tisoč evrov investicij,
ki so se nanašale na obnovo fasad oziroma na energetsko obnovo objektov. Zdaj, če pa konkretno povem, glavne investicije so bile na polje 8, 15 in 16, potem na cesti Zmage je bilo 13, so bili trije objekti, 19, 19 in 21, potem na ulici Talco 28 in 30 in pa v Kisovcu Borovniško naselje 1. Skratka, tudi za leto 2016 ima stanovanjsko podjetje še naprej planira, da bo nadaljevalo z temi investicijskimi vlaganji oziroma z energetskimi sanacijami in obnovami fasad. Za leto 2015 je stanovanjsko podjetje tudi precej vključilo pri izvedbi priklopov objektov na kolektorski sistem in čistilne naprave in pri tem uspelo, kar se tiče stavb v Zagorju, urediti praktično vse, v Kisovcu pa dobro polovico. Pri dobavi toplotne energije iz mestnega toplovodnega omrežja navajajo, da ni bilo nobenih posebnosti, največ na račun dobrih odnosov in utečenih odnosov, ki jih imajo z izvajalcem oziroma dobaviteljem toplotne energije, to je komunalo, tako da so uporabniki imeli kakovostno in brezhibno ogrevanje. Pri tem pa je, kar se ogrevanja tiče, še ena specifika, ki je značilna za zagorsko stanovanjsko podjetje in sicer redko ali skoraj neprisotna v zagorskem prostoru oziroma v slovenskem prostoru in sicer stanovanjsko podjetje tudi upravlja individualna korišča in sicer v Kisovcu in na Izlakah. To pomeni, da poleg rednega vzdrževanja vodi tudi nabave energentov in delitev stroškov. No, nekaj aktivnosti so imeli tudi redno na področju požarne varnosti, nekaj samostojno, nekaj v sodelovanju z občinskimi službami, s komunalo in tudi z drugimi inštitucijami. Nadaljevali oziroma, kot navajajo, v bistvu zaključili so z upisom etažne lastnine v zemljiško knjigo, tako da na tem področju so v glavnem stvari urejene. Sicer pa so se pri svojem delu v letu 2015 srečevali z nekimi problemi, ki v bistvu niso novi, ampak so že prisotni par let in se nekje imajo značaj kontinuitete in sicer je to plačilna nedisciplina, veliki sodni zaostanki oziroma sodni stroški in pa dejansko relativno star stanovanjski fond zahteva precejšna investicijska vlaganja. Zdaj, če vse te mehke informacije na nek način predstavim v številkah, to pomeni, da je stanovanjsko podjetje realiziralo 320.435 evrov prihodkov in pa na drugi strani 286.150 evrov odhodkov. To pomeni, da je bil dobiček pred davki v višini 34.285 oziroma 28.048 evrov. Ta dobiček pred davki je v primerjavi z enim letom prej bil kar 16,8% višji, vendar ta porast dobička ni posledica večjih prihodkov, ampak dejansko optimalizacije odhodkov, kajti na odhodkovni strani jim je uspelo določene odhodke znižati, predvsem na področju storitev, tako da je posledica tega je večji dobiček. Prihodke, kot sem rekla, so ustvarili v višini dobrih 320.000 evrov in sicer glavnino 74% iz naslova upravljanja, potem 12% iz naslova storitev dobaviteljem in pa 10% iz naslova najemnin, kajti stanovanjsko podjetje razpolaga z najemnino oziroma za nepremičnino, ki jo daje v najem. Mogoče je še to zanimiva informacija, da cene storitev upravljanja se dejansko določijo oziroma so neke usmeritve pri določitvi višine teh cen je metodologija za oblikovanje neprofitnih najemnin. Pri tem je tarifa, ki jo uporablja oziroma cena, ki jo zaračunava za upravljanje stanovanjsko podjetje, v bistvu četrtino nižja od cene, ki jo na nek način priporoča ta metodologija.
Samo poročilo kot tako je pregledala tudi že revizorka. Kakšnih posebnosti ni izpostavila, razen mogoče to, da je stanje terjatev, ki jih ima stanovanjsko podjetje, relativno visoko. Predvsem gre tukaj za terjatve do fizičnih oseb. Pri tem bi povedala posebnost mogoče v tem smislu, da stanovanjsko podjetje pobira najemnino, obratovalne stroške, stroške vzdrževanja za lastnike oziroma v imenu in za račun lastnikov in ves ta denarni tok gre prek njihovega računa, vendar se ne odraža v njihovih bilancah. Tako da, ko vas seznanjam z informacijo, da imajo prihodkov dobrih 320 tisoč, dejansko je njihov denarni tok parkrat višji. Kajti samo recimo najemnina, ki jo poberajo ali pa ne bi jo probrali za občino, je 370 tisoč, pa recimo sredstva, ki jih pobirajo za rezervni sklad in tako naprej. Tako da pri njih gre dejansko za cash flow v milijonskih zneskih, ampak kot sem rekla, te stvari ne vplivajo dejansko na njihov rezultat, nekje posredno da so te stvari imajo vpliv na, delno na njihovo likvidnost. Te terjatve in te izvenbilančne aktivnosti so dejansko vse evidentirane, ampak izven njihovih izkazov v izvenbilančnih evidencah. In v teh evidencah so vidne stanje terjatov med drugim. In kot sem rekla, te stanje terjatov fizičnih oseb je precej visoko in sicer gre tukaj za znesek 312 tisoč evrov. Pri tem ne morem reči, da se ta znesek bistveno iz leta v leto spreminja, nekje ostaja približno enak, se pa struktura spreminja v tem smislu, da se slabša na račun zapadlih terjatov. Tako da, skratka, to je pereč problem, na katerega je opozorilo že tudi samo stanovanjsko podjetje. Moram reči, da sama izterjava v stanovanjskem podjetju od leta 2012 intenzivno poteka. Vsako leto je več vloženih izvršilnih predlogov, ampak na koncu poslovnega leta oziroma ob pregledu poslovnih poročil je bil potem tudi predlog skupščine, da je podjetje pripravilo en temeljit razrez vseh terjatov, kjer je bila vidna struktura terjatov, zraven pa tudi plan predvidenih aktivnosti s ciljem, da bi se obseg teh terjatov zmanjšal. Z zavedanjem v bistvu vseh deležnikov, da nek določen obseg sociale je prisoten, bo prisoten in je tudi ne nazadnje prav, da je prisoten, vendar si pa nekako vsi želimo, da bi bila to tista prava sociala, da bi jo bili deležni tisti, ki so jo zares upravičeni in zato smo še toliko bolj pozvali podjetje v to smer, da res vodi aktivnosti v smislu izterjave in pregleda terjatev na način, da bodo do sociale upravičeni tisti, ki jo res potrebujejo, kajti vse, kar bi bilo drugače, bi bilo zelo eno slabo sporočilo vsem mladi, vsem podjetnikom, ne nazadno vsem občankam in občanom občine Zagorje ob Savi. Skratka, to bi bilo nakratko, kar se tiče poslovanja stanovanjskega podjetja. Mi ga ocenjujemo kot solidnega v okvirih, ki jih ima nekako dosegajo primeren dobiček. Tudi revizorka je v svojem zaključnem delu napisala, da napake oziroma nepravilnosti, ki bi imele pomemben vpliv na pravilnost in gospodarnost porabe sredstev, niso bile ugotovljene, tako da tudi odzivno poročilo ni bilo potrebno. To bi bilo to, če ima pa še kdo kakšno vprašanje, če vam bom znala odgovoriti, vam bom drugače, bo pa drugič vam posredoval direktor. Hvala lepa. Kolegici Ireni, predsednici skupščine, stranska, bojte, izvolite, kolega Gašper. Hvala za besedo. Hvala za tudi to poročilo. Imam sledeče vprašanje. Glede na to, ne, da
se bo lastništvo spektra oziroma posledično tudi teh stanovanj v nekem doglednem obdobju spremenilo. To lahko pomeni dvoje. Ne? Lahko pomeni teoretično seveda skrčenje posla, ki ga ima komunala. Ne? Pardon, se opravičujem, jaz seveda stanovanska. Po drugi strani pa lahko pomeni tudi spremembo teoretično zopet socialne politike, solidne socialne oziroma stanovanske politike, ki jo občina Zagorje ima. Kakšne so diskusije v okviru skupščine na to temo in potencijalne projekcije, da ne bi prišlo do kakšnih neljubih sprememb v naslednjih letih. Hvala lepa. Kar se tiče eventualnega izpada prihodkov iz naslova upravljanja dejansko, to so stvari, ki so vedno mogoče, to, kar nekaj se moramo zavedati, stanovansko podjetje prihodke ustvarja na trgu, oni so od proračuna minimalno odvisni, tako da kdor je pa na trgu, je pa redko kdo lahko ve, kaj ga čaka čez leto, dve ali tri, tako da ena njegovih osnovnih stvari je, da se prilagaja in to se zaveda in se na vsak način tudi stanovansko podjetje. Zdaj, kar se tiče pa konkretno eventuelnih odpovedi strani spektra oziroma eventuelnih novih lastnikov, jaz zdaj operativno ne poznam toliko tega načina, sam mislim, da gre tukaj za nek procent lastnikov, ki jih more biti, da se lahko potem cela hiša preusmir na drugega lastnika. Ampak definitivno bi pa vsaka taka sprememba na nek način lahko ogrožala njihov obseg prihodkov, kjer se bo pa treba pač ustrezno odzvati, kakor se vsaka družba na trgu mora odzvati. To je eno, drugo je bilo. Nekaj se mi zdi, da ste še... Ne, sej, jo, okay, bolj ko ne, hvala. To. Ja. Hvala. Hvala lepa. Odpiram razpravo naprej, kakšno vprašanje, pobuda. Lahko še jaz. Izvolite, kolegica Ana. Na odboru za okolje in prostor je bil prisoten direktor in nam je podrobno v glavnem predstavil poslovno poročilo stanovanjskega podjetja za leto 2015. Mi smo ga sprejeli in ravno tako predlagamo občinskemu svetu, da sprejme to poročilo stanovanjskega podjetja. Hvala lepa. Še kakšno vprašanje, pobuda? Izvolite, kolega Simončič. Jaz bi samo vprašal na kratko, kam boste namenili dobiček? Ali se bo prerazporedil, ali bo šel dobro plačnikom storitev? Ne, sklep skupščine je bil, da dobiček ostaja v družbi. Se pa dejansko vsi viški, vse stvari se usmerjajo v upravljanje storitev, v investicijsko vzdrževanje, v samo dejavnost, dobički se ne izplačujejo, tako da stvari ostajajo na tam, kjer morajo biti. Hvala lepa. Še kakšno vprašanje, pobuda. Vkoliko ni, dajem potem sklep na glasovanje. Občinski svet občine Zagorje ob Savi se je seznanil s poslovnim poročilom stanovanjskega podjetja Zagorje ob Savi za leto 2015. Kdo je za? Kdo proti? Soglasno potrdili tudi 9. točko dnevnega oziroma 10. točko dnevnega reda in gremo na 11. točko, to je obravnava in seznanitev z letnim poročilom o poslovanju komunala Zagorje ob Savi za leto 2015 in med nami bi pozdravil direktorja in ga tudi prosil, da prevzame besedo. Lep pozdrav vsem skupaj. Na kratko v parih minutah vam bi predstavil poslovanje komunale Zagorje v letu 2015. Seveda v letnem poročilu, ki ste ga prejeli po spletu, je na 130 straneh, so natančno razkriti vsi podatki, se pravi rentgensko stanje komunale Zagorje in samo poslovanje v letu 2015. Jaz bom samo preletel
določene rezultate po dejavnostih v letu 2015 in pa rezultat poslovanja. Potem bom pa odgovoril tudi na kakšno vaše vprašanje, seveda, če boste to želeli. Poprečno v letu 2015 je bilo na komunali zaposlenih 74 delavcev brez javnih del in pa, kot sem rekel, 15 delavcev na javnih delih, od tega 9 na javnih površinah in pa 6 na lokalnih cestah. Odsotnost v urah je bila v letu 2015 preko 9000 ur oziroma 6,3%. In razlog za predvsej veliko odsotnost je pa to, da so bili 3 delavci odsotni celo leto zaradi bolezni in pa 10 delavcev je bilo odsotnih več kot en mesec. V tehničnem sektorju, v energetiki, če ste pač opazili v samem poročilu, smo proizvedli 7766 megavatnih ur toplotne energije, kar je 18% več kot leta poprej. Zato smo pač porabili preko 4000 kubičnih metrov lesne biomase in pa porabili nekaj več kot 183000 kilovatnih ur električne energije. Pri sami vodooskrbi smo prodali 547000 kubičnih metrov vode, kar je 2,7% več kot leto poprej in pa redno letno zamenili 304 vodomere. Strani zdravstvenega inšpektorata so bili narejeni 4 redni inšpekcijski pregledi. Čistilna naprava Zagorje je obratovala poskusno do 15. septembra in v letu 2015 smo prečistili preko 416000 kubičnih metrov odpadne vode. Na centralno čistilno napravo Zagorje pa je bilo priključenih približno 8200 populacijskih ekvivalentov. Za samo čiščenje smo porabili 500 kg fekulanta in pa 3,5 kg železovega triklorida. Izpusti vodotok v nobenem primeru niso presegali mejnih vrednosti. Na kanalizacijsko mrežje je bilo priključenih okrog 11000 ljudi, kar pomeni približno 61% prebivalcev občine. Seveda v Zagorju, kot veste, je vgrajen mešan sistem, v Kisovcu pa ločeni sistem. Pri odvozu odpadkov, praktično so pri odvozu odpadkov bili vključeni vsi prebivalci občine Zagorje, to je nekaj manj kot 17000 ljudi. Pri samem zbiranju sekundarnih surovin imamo na področju cele občine postavljenih 122 ekoloških otokov. Pri mešanih komunalnih odpadkih smo odložili 2543 ton odpadkov, kar je 130 ton manj kot leta poprej, kar znaša nekje 4,9% manj v primerjavi z letom 2014. Najbolj so se povečale zbrane frakcije tekstila, lesa in pa kosovnih odpadkov, zmanjšale pa pri gumah, električni elektronski opremi in pa na odpadnih nagrobnih svečah, kar je pa še posebej razveseljivo. Pri javnih površinah vzdrževali smo približno 58 km javnih poti, 32000 kvadratnih metrov zelenic, 18000 kvadratov pločnikov in 18600 kvadratnih metrov parkirišč. Vse to smo vzdrževali z pomivalnim strojem, zaposlenimi 10 delavci ter javnimi delavci. Pri lokalnih cestah letno-zimsko smo vzdrževali 125 km lokalnih cest, za zimsko službo porabili približno 1254 kubikov mešanice soli in peskov, za makadanski posip pa 647 kubikov peskov. Pri javni razsvetljavi, oziroma moram še to povedati, da smo za vse to skupaj pri zimski službi delali z 8 tovornimi vozili in pa 23 traktori, seveda to so bili vključeni podizvajalci.
Pri še par številk pri javni razsvetljavi, javna razsvetljava obsega 92 odjemnih mest, 189 sijal, ki je bilo zamenjenih v letu 2015, 18 dušilk, preko 1100 metrov kabla. Problem je bila tržnica, pri tržnici je bilo 2015 59 pogodb za najem stojnic, kar je ena manj kot leto poprej, ampak je bilo bistveno manj prodajalcev. Vzrok po anketi, ki smo jo pač izvedli med prodajalci, je pač majhna kupna moč in saj cena najema stojnic ne more biti razlog, kaj te ista je že od otvoritve tržnice. Pri finančno-vrskem sektorju se pravi, ustvarili smo 3,410 milijona evrov prihodku, čisti poslovni izid je znašel dobrih 42 tisoč evrov. Poslovanje je pregledala skupščina podjetja, ki je v celoti potrdila poslovanje, kot tudi letno poročilo. Seveda še predtem je revizijska hiša BM Veritas Revizija pregledala celotno poslovanje podjetja in na samo poslovanje ni imela pripomb in je zdala tudi pozitivno mnenje. Za samo svoje poslovanje v letu 2015 smo dobili tudi bonitetno odličnost 2A, v letošnjem letu pa že najvišjo 3A. Seveda smo pa v letu 2015 s tem, ko smo začeli leto dva prej z certifikatom družini prijazno podjetje, v maja 2015 prejeli tudi certifikat družini prijazno podjetje, osnovni certifikat, ki ga nadgrajujemo in računa, da bomo polni certifikat dobili čez dve leti. Tukaj bi jaz imel uvodoma, bom podgovoril seveda na vaše vprašanja, kolikor boste jih imeli. Hvala. Hvala lepa gospodu Grčarju, Sandiju. Tako da odpiram kar razpravo, prvo bi prosil predsednico, potem pa kolega Štendler, izvolite, kolegica Ana. Odbor za okolje in prostor občinskemu svetu predlaga, da glede na to, da je bil seznanjen z poslovanjem javnega podjetja Komunala Zagorje, da sprejme predlagano poročilo o poslovanju javnega podjetja Komunala Zagorje. Hvala lepa. Izvolite. Hvala lepa. Jaz sem za gospod direktorja par vprašanj. Sicer prvo vprašanje je, koliko procentualno prihodkov, ki jih ustvarite, se pravi v 3,4 milijona evrov, ustvarite na prostem trgu, se pravi na trgu, kjer vam občina ne dirigira, se pravi z raznimi akti in pa sklepi, kaj pač morate delati oziroma kaj pač je vaša naloga. Poglejte, vse je točno zapisano v letnem poročilu, vse številke, tudi ta številka, koliko ustvarimo na trgu. Treba pa vedeti, da ne smemo prepletati javne službe z tržno dejavnostjo in zato tudi ločujemo tržne dejavnosti, sami izkazi poslovanja za vse dejavnosti. Od vodovoda je ločeno, od vodovod, se pravi javna služba, tržna dejavnost. Za vse dejavnosti treba se pogledati seveda rezultate poslovanja, ki so notar v letnem poročilu. Jaz za vse zelo natančno seveda ne moram povedati, je pa za vsako dejavnost razdeljeno, koliko se ustvari z javno službo, koliko pa s tržno dejavnostjo. Se pravi, kot direktor ne veste na pamet podatka? Na pamet za vse dejavnosti seveda zelo ne morem vedeti. Ne, splošno govorim, splošno. Procentualno 3,4 milijona evrov. Ne, ta procent je majhen, zato ker mi izvajamo javno službo, ne tržne dejavnosti, kot sem povedal. In kar na trgu stvarimo, moramo ločiti izven javne službe. Mi nismo zato tukaj, da stvarimo, bomo rekel, prihodke na trgu. Hvala lepa, še kakšno vprašanje? Ja, zanima me, če direktor to ve. Sem to me zanima, nič drugega, pa se vidim, da se je gospod direktor precej razjezil, kot da mu hočem kaj narediti, ampak mu nisem naš hotel. Hvala. Izvolite. Ne delču tega, ampak dejansko je res, no jaz vidim, da nimate pred sabo tega, no ampak dejansko je lahko vaši kolegi in kolegice potrdijo, da je za vsak rezultat poslovanja javne službe je v zadnji tudi tržna dejavnost. To lahko pač potrdi, lahko vam pa tukaj pokažem, ker ima tukaj sprintan oziroma stiskan poročil. Hvala lepa.
Izvolite še enkrat. Jaz sem sicer imel še nekaj vprašanj, ampak ker pač direktor ni povedal konkretnega odgovora, pač ne bom spraševal, pa bom drug let pol vprašal, ko bo spet novo poročilo prišlo. Hvala. Hvala lepa. Izvolite, kolegica Marija. Hvala za besedo. Jaz pa moram povedati, da sem bila z gradivom, ki smo ga lahko precej dolg časa pregledovali. Bilo je zelo nazorno, izčrpno in tudi pač ta tržna dejavnost je jasno zabeležena in napisana v samem izredno strokovnem pripravljenem gradivu. Verjamem pa tudi, da čisto vsak za vsak procent ne more vedeti, zato pa gradiva tudi obstaja. Tako da jaz bi najprej direktorju in pa vsem zaposlenim čestitala za res skrbno pripravljeno gradivo. Moram reči, da po vseh jasno zastavljenih dejavnostih, ki ste jih izvedli, imam pa tudi jaz nekaj malega vprašanj. Glede na to, da prihajam iz krajevne skupnosti in sem hkrati tudi predsednica krajevne skupnosti, zanima me, glede na to, da iz področja zaposlitev je videno, da se je procent zaposlenosti na področju lokalnih cest rahlo zmanjšal. Obstaja seveda velik delež javnih delavcev na tem področju, pa me zanima, bo zadostovalo za kvalitetno izvajanje, tako kot je bilo seveda to do zdaj, službe za področje vzdrževanja javnih površin in pa cest, glede na to, da je zaposlitev za javne površine številka 9 za ceste, ki pa vemo, da so kar v precejšnjem delu neasfaltirane, pa 6. Hvala lepa, izvolite. Ja, res je, da to je po pogodbi o javnih delih, seveda mi ljudi, tudi javne delavce, seveda, če je večja potreba na lokalnih cestah, za kak dan, dva, tri razporedimo, enega, dva več na javne ceste, ali pa obratno, seveda odvisno od situacije. Tako da naj vas ne skrbi, mi bomo se trudili, da bomo v okviru kadra, ki ga pač imamo na razpolago, upravljati svoje dejavnosti kar najboljše. Seveda treba pa vedeti, nekoč je bilo tudi 25 ljudi na javnih delih, zdaj je 15, pa po mojem mnenju zadošča, tako da vam obljubim, da bomo se trudili, da bo še napredko. Hvala. Hvala lepa, izvolite, kolegica Marija. Še eno vprašanje imam. Moram reči, da iskrene čestitke za vsa pridobljena priznanja, certifikate, ki ste jih pridobili. Tudi v občini Zagorje ob Savi so zagotovo zadovoljni občani. Namreč slišati je bilo, da greste tudi z občani z roko v roki. Pa me zanima, kakšni so odzivi na spremenjeni delovni čas. Slišali smo, da so se pozitivne spremembe, kar je zelo pohvalno, zgodile tudi na tem področju. Potem pa v samem gradivu je bilo tudi omenjeno, da dejansko v skrbi pomankanje pokopnih mest na pokopališču v Zagorju ob Savi. Toliko z moje strani, pa že vnaprej čestitke za uspešno poslovanje. Hvala lepa, izvolite. Ja, če najprej povem okrog samih pokopnih mest. Res je, da pokopnih mest seveda primankuje, na kar opozarjamo že več let. Kot vem, je občina Zagorja oziroma zunanji izvajalec izdelal že idejne zasnove za širitev pokopališča. Jaz upam, da bo do tega seveda čimprej tudi prišlo. Je pa tisto, kar sem pač videl, po mojem mnenju, narejeno zelo dobro, zelo lepo in bom zelo zadovoljen, če ko bo do te realizacije tudi prišlo. Kar se postalega tiče, s 1. maja imamo res strokovne službe drug delovni čas od 7. do 15. ure in pa informacijsko pisarno v sredjah do 17. ure, s tem, da mora biti najmenjen iz vodstva vedno prisoten.
Mislim, da je to od 7 do 15. ure se kar v redu prijel. Tista informacijska pisarna do 15. ure pa moram povedati, da do danes, se pravi, skoraj dva meseca ni bilo še niti enega občana, ki bi prišel po 14. uri v to informacijsko pisarno, kar pridno tudi beležimo. Beležimo tudi vse klice, tako da bomo lahko po treh mestih, kot nam je tudi skupščina naložila, to lahko natančno dali poročilo, kaj je se v teh treh mestih dogajalo in pa predlogi, kaj in kako tudi naprej. Hvala. Hvala lepa. Izvolite, kolega Simončič. Zelo na kratko, prej ste omenili, da imate kar nekaj zaposlenih na javnih delih. A razmišljate tudi v to smer, da bi te delavce trajno zaposlili? Izvolite. Seveda, mi budno spremljamo javne delavce. Vkoliko se pokaže potreba, da kakšno osebo oziroma kakšnega delavca zaposlimo za določen čas oziroma kasneje, po dveh letih za nedoločen čas. Vkolikor vidimo, da je nekdo iz javnih del izpolnjuje te pogoje, da je prizadeven, marljiv, seveda na ta način jih tudi motiviramo, vkolikor boš dober, priden, imaš možnost, da te kasneje tudi redno zaposlimo. Seveda par delavcev iz javnih del smo na ta način tudi že zaposlili in mislim, da bomo to politiko peljali tudi še naprej. Hvala lepa. Izvolite, kolegica Slavi, potem pa kolegica. Ja, hvala za besedo. Kolegica Marija je že omenila pokopališče v Zagorju, to sem dobila odgovor, me pa zanima stanje v Šentlampertu, ker gor je ravno tako pereč problem. V proračunu smo sprejeli in tudi dali pobudo, da bi se že dokumentacija v tem letu uredila, pa me zanima, razen grobov, ki so že obstoječa za žarni pokop, to je v redu. Ampak za vse ostalo, kakšno je stanje, ker mislim, da ni izvedljivo, pa bi rada vaša odgovor za to. Drugo pa moram pohvaliti, za trenutno je problem v Kisucu rešen, tako da problem parih let, zrak v ceveh, mislim, da tega zdaj ne zaznata, pa kljub vsemu, glede na nove napeljave, a se še poraja, da morate kje ta zrak ven, ali je zdaj to stanje, ker ljudje sami so zadovoljni, ampak kako vi to vidite? Hvala lepa. Hvala, izvolite. Lejte, z problemom zraka v Kisocu smo se spopadali, bom rekel, na rekovajih vsaj dve leti, če ne več. Z nekim strokovnim pristopom, tudi zunanjega izvajalca, smo locirali območje dveh napak in pa dodatno ugradili več zračnikov. Seveda, predhodno so se upravljali tudi meritve pretoka vode na večjih mestih in dejansko smo s tem tudi na nek način locirali, na kateri trasi prihaja do težav. Seveda, ko smo to ugradili, se pravi dodatne zračnike in pa odpravili dva neko defekta na vodovodnih ceveh FI-315 PVC in odzračen sistem se je pač zraka ni bilo več in zdaj lahko zadovoljstvom rečem, da bo konec julija že praktično eno leto, ker ne zaznamo več težav. Tudi uporabniki nimajo težav, tudi nas ne obveščajo, da imajo kje težave, tako da zadovoljstvom pač ugotavljam, da smo težave rešili za dlje časa in upam, da bo tako ostalo tudi čim dlje. Kar se tiče pa samega pokopališča v Šentlampertu, mi smo seveda samo upravnik oziroma upravljamo to pokopališče. Kot je meni znano, je občina že kupila dodatno zemljišče ali pa ima v načrtu nakup, to tudi ne vem, to bo pač Ivo več lahko povedal. Mislim, da zadeve tečejo in da bo prišli do širitve in s tem tudi dodatnih pokopnih mest v Šentlampertu. Hvala lepa. Še kakšno vprašanje, pobude? Aj, se opravičujem,
Hvala. Tudi jaz bi pohvalila ne samo dobro pripravljeno gradivo, ampak seveda tudi uspešno poslovanje javnega podjetja Komunala Zagorje in pa predvsem seveda čestitke za prejeti certifikat Družinam prijazna, prijazno podjetje in pa bonitet, visoko bonitetno oceno. Bi pa, ker me gospa Slavi se je spomnila na pokopališče v Šentlampertu, bi pa vseeno glede pokopališča v Zagorju rada opomnila, da pretežno večina obiskovalcev je starejših in da je redno vzdrževanje poti oziroma nameščanje, popravljanje teh nekih stopnic do posameznih nivojev izjemno pomembno in prej predno se zgodi kakšna nezgoda, bi bilo smiselno, da se to pogleda pa uredi. In pa imela bi še eno vprašanje, ali je otroška igrišča v centru mesta Zagorje, ali je za vzdrževanje čistoče in pa za urejanje teh igrišč zadolžena Komunala. V zdajšnjem času pač poletnih počitnic jaz mislim, da so ta igrišča zelo, zelo obljudena in da če že je Komunala za to zadolžena, bi predlagala, da malo večkrat pogledate na te prostore, ker zaradi samega higijene in pa dobrega počutja vseh uporabnikov. Hvala. Hvala lepa, izvolite. Ja, lahko povem, da smo ravno danes bili v navezi z oddelkom za okolje in prostor ravno na to temo. Seveda, mi bomo v poletnih mesecih, ki je obljudenost teh igrišč večja, tudi večkrat izvajali čiščenje odpadkov. Seveda se kdaj zgodi, da po noči so kakšni vandali in tako dalje in je zjutraj zadeva pač kritična, ampak načeloma pa upam, da nekih večjih problemov seveda ne bi smelo biti. Kar se pa tiče samih urejenih poti in pa stopnišč na pokopališčih, lahko povem, da to smo letošnje leto tega že precej naredili in popravili. Lahko povem, da se tudi kompletne mrliške vežice Zagorje so se nekako prepleskale, tako da so takšne kot 10 let nazaj oziroma 9 let nazaj, ko so se odprle. Seveda smo precej tekoč ga vzdrževanje namenili tudi mrliškim vežicam na Izlakah, tako da so se tudi te precej uredile, tudi določen inventar v kuhinji in se je zamenil na novo in pa urejale so se tudi poti, nove poti so se tlakovali, tako da zadeve potekajo in upam, da bo vse tako dobro, kot je do zdaj tudi napredno. Hvala lepa. Izvolite, kolega Kašper. Hvala za besedo. Poročilo bom podprl, se mi zdi izčrpno, jasno, transparentno. Tako da ne vidim nobene težave, kot rečeno, ga bom podprl. Imam pa eno vprašanje in sicer glede terjatev. Prej smo že na primeru stanovanjskega podjetja diskutirali o tem in kot razumem je tudi v primeru Komunale situacija podobna in me zanima, ali tukaj obstaja kakšno sodelovanje ali usklajevanje med obema občinskima podjetjema v smislu bolj učinkovitega in pa tudi recimo socialnega izvajanja oziroma izterjave, ne, da se verjetno morda kakšno sodelovanje že obstaja, če ne, ali se o tem razmišlja, verjetno bi bilo to dobro. Hvala. Hvala lepa. Izvolite. Ja, glede na to, da je stanovanjsko podjetje samostojni subjekt, mi pa samostojni subjekt, mi samostojno izvajamo izterjavo. Zadovoljstvo moram povedati, da se nam obseg terjatov zmanjšuje in kar pomeni, da smo na pravi strani in pričakujem, da bo zredno dejavnostjo to vrstno, da katero izvaja naša delovka, tako tudi potekajo naprej. Se pravi, mi nimamo tukaj outsourcinga, mi imamo
zaposleno delovko pravnico, ki poleg svojih delov upravlja tudi to izterjavo. Kot sem rekel, nam se pa zaenkrat na srečo obseg teh terjatov zmanjšuje, tako da lahko to z zadovoljstvom povem. Je pa še kakšno vprašanje? Ne, hvala lepa, to je to. Hvala lepa. Še kakšno vprašanje, pobuda? Izvolite, kolega Vinko. Hvala lepa za besedo. Lep pozdrav vsem skupaj. Jaz bi gospoda direktorja prvič mu čestitam za uspeh javnega podjetja, ki ga vodi. Drugo vprašanje je pa naslednje. Vemo, da ogrevate Zagorje z lesno biomaso. Ali kaj razmišljate o tem, da bi recimo pridobivali tudi les in tudi sekance sami izdelovali? Hvala. Ja, res je, da lahko župan, ne? Izvolite. Res je, da pač ogrevamo mesto na lesno biomaso. Seveda, predrago bi bilo, mi smo že neke določene izračune, kalkulacije delali, predrago bi bilo, da bi mi sami neko tuk mehno količino sekancov neko proizvajali, kot imamo seveda za lastne potrebe, tisti 4200 kubičnih metrov, se pravi, da bi bila cena na enoto občutno predraga in zato trenutno ni neko bene ekonomskega smisla ni. Seveda letos, za eno leto imamo še podpisano pogodbo z EVJ Elektroprom kot najugodnejšem ponudniku na javnem razpisu izpred dveh let. V naslednjem letu seveda pa načrtujemo seveda nov javni razpis in mogoče tudi še bolj ugodno ceno. Ja, vprašal sem ravno zaradi tega, ker vem, da nekateri privatni sami delajo sekance in jih prodajajo Elektropromu. Ne? Zato sprašujem, ne? Ali ne bilo bolj smiselno, da vam direktno pripeljejo, pa tudi vi tržite od tega. Hvala. Hvala lepa za vprašanje in pobudo, ki je za razmisliti. Izvolite. Jaz, seveda, zato je treba imeti določeno opremo, se pravi določena sredstva, opremo in pa prostor. Seveda, to, kar je pač na Sveji dol, ni od komunale, vemo, da tudi ni od občine, to je od Sveje v stečaju. Za vse to ima svojo pač ceno, tako da ni tako enostavno mogoče, ko se čas tudi na prvi pogled zdi, no. Tako da zaenkrat je pač neko kalkulacija pač takšna, kot je, in ni tukaj neke ekonomske logike, da bi to pač sami delali. Seveda tisti, ko ga proizvede in proda 100 tisoč kubikov, bom imel ceno na enoto bistveno nižje, kot pa mi, če bi delati 4-5 tisoč kubičnih metrov sekancov, tako da tukaj zaenkrat ne vidimo nekega smisla. No. Hvala lepa. Hvala lepa. Še kakšno vprašanje, pobuda? Če ne, tudi v mojem imenu čestitke in zahvale za vsa priznanja in odličja, ki jih je dobila komunala. Zahvala vsem zaposlenim, na čelu z direktorjem. Seveda pa moram na koncu sam to reči, kar se tiče pa samega delovnika javnega komunalnega podjetja. Jaz sem doživel težke dni ali pa noči s položnicam. Upam, da jih ne bo nikoli, nikdar nihče več na mojem mestu doživel kot župan ali kot občan. Vsekakor vsak cent, vsak evro šteje. Govorim pa o delovniki zato, ker nisem jaz tisti, ki bi določil, kdaj bo prišel kjer v službo, pa kdaj kjer iz službe, pa da kdo dela analize zaradi mene okrog pisarne ali pa sam delovnika, ker na koncu je bil župan tisti, ki je delovnik določil, pa razburjene, ker je, gledajte, moram pa reči, vse se pa nam dovolj, da bo del občin, pa res Matjaž Švagan odgovoren tudi za delovnik ali pa za ure, takšne in drugače. Direktor je odgovoren in pa sama skupčina, jaz kot župan imam pa možnost in pa seveda kot občan imam pa tudi želje izraziti svoje mnenje oziroma kako na kakšen način delati v interesu ljudi. Tako da odločno zavračam z tega mesta, da bi jaz komu določil, da more ob šestih ali pa ob sedmih biti, ali pa do dveh ali pa treh. Gledajte, vsak je odgovoren in
kot direktor komunale, kot ostali direktori imajo plače primerljive z mano, pa ne mislim v tem konkretnem primeru, oziroma je plača ista kot je županova, ampak hočem reči, vso odgovornost pa res bi prosil, da pa vse veliko negativne stvari, kdo prevaljuje na mene, pa se upravičujem, da sem to priliko izkoristil, ampak včasih moram tudi kot človek, kot župan, za svoj občutek povedati javnosti, da pa odločno zavračam, da pa bi res nekdo z mojim imenom in priimkom lažje spal s tem, ko bi ga izpostavil. Tako da še enkrat čestitke za uspešno delo in pa predlagam, da tudi izvolite, kolegica Štefka. Hvala za besedo. V prid županu, naša mladina, mislim, vsi so zaposleni bolj k ne v Ljubljani, zjutraj 6 in zvečer do 6. Tako da, spoštovani na komunali, od 7 do 3, to je neverjeten čas za delo. Tako da moramo se vsi prilagoditi in mislim, da od 7 do 3 res ni težko biti. Samo, da imaš delovno mesto v tem času. Hvala lepa. Hvala lepa. Jaz potem dajem samo poročilo. A lahko še jaz eno besedo rečem? Gledajte, jaz sem razpravo zaključil, ker sem mogel zaradi sebe in pa razprave, ki je bila v okviru javnih inštitucij in moja diskusija, ki je bila na sej občinske sveta, je bila popolnoma upravičena na vse tisto, kar sem doživel kot župan, zaradi položnic, katere so ljudje dobili in veste, kakšna je bila razprava. In jaz vsaj javno povem, pa javno govorim o stvarih, o katerih mislim in to je mogoče moja, ali pa je sigurno moja velika prednost in bodo tudi pa prihodne. Izvolite. Ja, gospod župan, jaz bi samo od mnenja od odbora za okolje in prostor dodala. Jaz se upravičujem, ponovati ste bili prvi, bote pa enkrat, evo, zadnji. Drugače pa z vso to razpravo in s tvojim izvajanjem strinjam, ker je prav, da si povemo takole iskreno, javno, zakaj ne. Jaz se upravičujem, če te lahko prosim, če predstaviš našo novo maskoto občinskega sveta, ki jo vsi upazujemo, že celo sejo, pa me nekateri sprašujejo, pa pove. V glavnem, babi Ana je bila danes v taki težki situaciji, da moja hčerka Polona me redko kdaj prosi za uslugo, ki je v Ljubljani, da jim jirkam otroka. In še kadar me prosi, imam jaz nekaj, eno težko obveznost, težko in odgovorno. In zaradi tega, ko mirkam vnučko, nisem izpustila ven seje občinskega sveta in si jo pripeljala s seboj. No. Tako da, meni je to čisto v redu. Je pa skozi nasmejana, ker pomeni, da dajemo pozitivno energijo. Ja. Tako da izvolite, ker temi se upravičujem. Drugač pa strašno obrajta našega župana. No? Tako da, da se mi tudi to željo izpolnila, ker si jo mislila dati mirkat drugom, pa me je prosila. No, tukaj malo za sprostito. Malo za sprostito, ja. Jaz bi sam v uvodu, če mi dovolite, Primož, tebe res upomnila. A veš, mi moramo res brati gradivo. In tale gradivo od komunale je tukaj dober napisan, pa tukaj strokovno, z vsemi številkami, pa če bi sam to stran prebral, ki so številke, bi videl tržno dejavnost pa redno. Tako da na ta način takole direktorja izpostavljati se mi pa ne zdi čist fair, gle. Pa nimam čist noč proti tebi, ker si face fund, no, sam ber gradivo. Drugač bi pa jaz tole naprej od odbora. Jaz bi prosil, da zaključite z odborom, potem pa kolega Primož. Se upravičujem, res Primož, sam me, ker so točno številke napisane in vsaj na ta način takole direktorja diskreditirati, se mi ne zdi pošten. V glavnem odbor za okolje in prostor je pa tudi poročilo spremljal, ga sprejel in se z njim popolnoma strinja in z vsemi temi izrazi pohvale in čestitk, ki smo jih že danes večkrat slišali, od župana pa do vseh svetnikov. Tako da predlagamo občinskemu svetu, da se poročilo o poslovanju javnega podjetja komunale za leto 2015, da smo bili seznanjeni in da se ga sprejme. Hvala lepa mnenju odbora. Izvolite. Hvala lepa. Kolegica Ražunova, jaz finančno poročilo zelo dobro poznam, ker sem ga zelo natančno pregledal. Jaz sem testiral direktorja, kako pozna on finančno poročilo.
in očitno, ali ga ne pozna, ali ga pa noče poznati. Tako da ne delite sklepu, brez da veste, kaj sem hotel jaz povedati. Samo to, hvala. Hvala lepa, izvedli prosim, da ne prihaja do duelov, sedaj pa to bil pač odgovor na mnenje, bi pa prosil, da ostanemo pri poslovnem poročilu. No. Če ni, bi jaz potem dal kar na glasovanje. Občinski svet občine Zagorje ob Savi se je seznanil z letnim poročilom poslovanju javnega komunalnega podjetja Zagorje d.o. za leto 2015. Kdo je za? Kdo proti? Soglasno in še enkrat čestitke direktorju in javnemu komunalnemu podjetju za to podporo. Hvala lepa tudi za letno poročilo. Gremo na 12. točko, to je obravnava in seznanitev z letnim poročilom o poslovanju družbe Ceros za leto 2015 in bi kar prosil direktorja, da poda poročilo. Izvolite. Hvala za besedo. Spoštovane svetnice in svetniki. Z zaključkom leta 2015 je tudi zaključeno prvo desetletno obdobje podjetja Ceros, kajti v tem obdobju od leta 2005 do leta konca leta 2015 smo v bistvu samo vršili javno gospodarsko službo odlaganja ostanka mešanih komunalnih odpadkov. 4.1.2016 smo pa tudi pričeli za kompletno obdelavo ostanka komunalnih odpadkov, to se pravi s sortiranjem, stabilizacijo, posledično tudi z enim delom odlaganja in z obdelavo nenevarnih inertnih odpadkov na področju Neže v Trbovljah. V letu 2015 zopet sledimo enemu manjšemu padcu pripeljanih odpadkov na unično, ta padec je na strani mešanih komunalnih, to se pravi črnih zabojnikov, cirka v višini 6%, 5,5%, je pa minimalen porast na strani biološko razgradljivih odpadkov, tako da za cirka 5% je tudi skupna količina teh odpadkov manjša, dočim pa beležimo na strani ločeno zbranih odpadkov po vseh naših občinah pa porast, tako da ta porast pomeni, da mi zberamo vseh tah ali pa naredimo v teh naših občinah za cirka 321 kg odpadkov na občana. Dočim je slovensko poprečje čez 400 kg, tako da to je cirka 100 kg manj. Pri mešanih komunalnih odpadkih, črnih zabojnikih smo za cirka 60 kg pod tistim, kar nam dovoljuje uredba. Seveda pri biološko razgradljivih odpadkih pa se ta količina iz leta v leto veča, tako da smo imeli v letu 2015 3200 ton, na strani mešanih komunalnih odpadkov pa 10600 ton teh odpadkov. Seveda največja pozitivna stvar, ki se je, tako sem že v uvodu omenil, zgodila v letu 2015, je bil uspešno opravljen tehnični pregled Ceroza, izgradnje Ceroza druge faze, ta je bil 30. septembra. Potrebnih je bilo še nekaj manjših popravkov, tako da smo v mesecu decembru pridobili dovoljenje za pričetek poskusnega obratovanja in s 4.1.2016 se je tudi pričelo poskusno obratovanje na kompletnem Cerozu. Pred tem časom smo v mesecu oktobru pričeli tudi poskusno obratovanje na Neži v Trbovljah in iz tega razloga tudi zaposlili dva nova delavca, kar pomeni, da smo leto 2015 zaključili z 9 zaposlenimi. Za 4.1.2016 smo pa zaposlili eno izmeno sortircev, kar pomeni 9 novih sodelavcev in pa s 1.3.2016 še dodatno izmeno, tako da nas je do zdaj trenutno 27 zaposlenih, ki delamo, odnosno sortirci delajo v dveh izmenah, to je tudi zahvaljujoč vašemu sklepu občinskega sveta iz meseca februarja, s katerim se je dovolilo dodatno
pripeljati odpadke v naš regijski center, ker zdaj delamo na količini, ki jo imamo tudi dovoljeno z OVD-em, to je v sortirnici z 20 tisoč tonami. Ta del biološke stabilizacije in pa kompostarne je pa že tako z našimi odpadki 100% zaseden, tako da teh biološko razgradljivih odpadkov mi od teh drugih občin ne sprejemamo. Lahko se pohvalimo, da je naš kompost po analizi iz prejšnjega tedna kompost prve kvalitete, to se pravi, da je lahko namenjen za prodajo široki potrošnji, da ga lahko pakiramo pa prodajamo v trgovinah in da ne bo namenjen samo, bom rekel, rekultivaciji površin po rudarjenju. Tako da tukaj imamo tudi še eno stvar zdaj v začetnih razgovorih, z eno firmo iz Posavja se pogovarjamo, ker oni imajo tudi eno stank svoje proizvodne, da bi združili njihov stank iz njihove proizvodne pa naš kompost in bi prišli do nekega biološkega gnojila v briketih in da bi tu pa še dodali neko dodatno vrednost temu kompostu in tudi s tem prišli skupno z njihovo pomočjo na tržišče. Tako da zdaj zgrajena je bila ta sortirnica 25 tisoč ton, ki dela s polno kapaciteto. Tukaj se moram pohvaliti, da smo verjetno edini v Sloveniji, ko imamo te kapacitete, ki so nam dovoljene, tudi polno zasedene, ker ljubljanska snaga ima to 57% zapolnitev pri investiciji 150 milijonov evrov. Potem ta biološki del, imamo 6 tisoč ton stabilizacije odpadkov, tu smo tudi na tem področju smo prišli do tiste meje 35, ki smo se jo zastavili, da se bo samo še odlagalo in teh 3 tisoč ton imamo pa biologije, iz katere se proizvaja kompost. Podati moram tudi, da novo zgrena čistilna naprava deluje zelo v redu in da so tudi že bili prvi monitoringi predani na upravno enoto, tako da bo tudi naprej posredovani na ARSO za pridobitev tudi kasneje v tem letu uporabnega dovoljenja. Končano je tudi odlagalno polje, to štorijo ste tako vsi poznate, ko smo odlagalno polje morali zmanjšati z 240 tisoč kubičnih metrov na 200 tisoč kubičnih metrov zaradi soseda iz Laške občine. Tudi v letu 2015 smo njega poplačali, tako da nimamo več nobenih obveznosti do njega za nazaj in za naprej in za vse njegove naslednike. Tak dogovor je bil tudi z njim sklenjen. Rekonstruirana je bila ta dovozna cesta Novnično in pa, tako sem že prej podaril, zgrajen je bil tudi ta center na Neži za predelavo nenevarnih inertnih odpadkov. Če pa pogledamo cilje in kazalnike iz vloge, katero smo posredovali na Republiko in za dodelitev teh evropskih sredstev, moram pa ugotoviti, da enega cilja nismo dosegli. Ne? In ta cilj je zmanjšano število prebivalcev. Nam se je število prebivalcev zmanjšalo od izdelave vloge v letu 2007 do zdaj za 3000. Tako da tam smo zapisali, da nas bo 65 v tej naši smetarski regiji, zdaj nas je pa 62 tisoč pa še nekaj. Kar se tiče pa ostalih ciljev, tist, kar sem prej navajal, sortirnico, pa tu je vse zgreno na podlagi tistega, kar smo tudi tam noter predlagali. Kar se tiče pa samih kazalnikov, imamo pa samo dva kazalnika. En kazalnik je povečanje količina je ločeno zbranih odpadkov, odnosno za ponovno uporabo. Tukaj je bilo po vlogi predviden, da bomo povečali to količino za 7800 ton, ker takrat je bila izhodiščna količina 2000 ton. Moram reči, da mi bomo prišli do novembra meseca, ki je nekako osnova, zato bomo prišli preko 8000 ton. Tako da računam, da bomo malo manj kot 11000 ton zbrali na ekoloških otokih in pa kot rezultat izločevanja teh surovin v sortirnici. Istočasno je po drugi kazalnik je pa količina odloženih odpadkov. Mi smo si zastavili s to vlogo, da bomo zmanjšali to količino za 12000 ton in kakor kaže, bomo celo za 13 ali pa še kaj več, tako da bomo tudi te kazalnike, katere moramo upravičevati do Evrope in za dodelitev teh sredstev dosegli. Tako da, kar se tiče pa cene, ker je bilo pa že tudi februarja tukaj na tem občinskem svetu, moram pa tako povedati, trenutno še sledimo stroške, ker od 1. marca naprej bi nekako rekel, smo 100% zasedeni in tudi stroški naj bi takšni, kot so sedaj
ostali tudi za naprej, razen če ne bo spremembe, ko bo sprememba OVD-ja, to je za 3 leta izmeno, ker bi mogli pa imeti še dodatni pozitivni učinek na same stroške poslovanja. Mi jih bomo spremljali tu nekje do avgusta, tako da bi pol v jesenskem delu pripravili elaborat in tudi pol prišli na občinske svete in ceno predlagali, če bi se cena pol spremenila z 1. januarjem ali pa v letu 2017. Hvala lepa gospodu Petriču, direktorju CERUZ-a. Odpiram razpravo, še prej pa mnenje odbora za okolje in prostor. Izvolite, kolegica Ana. Gospod direktor je bil tudi na odboru za okolje in prostor 23.6. in smo z zanimanjem poslušali njegovo poročilo o delovanju in poslovanju CERUZ-a in ga tudi sprejeli glede na pozitiven trend in glede na učinkovitost, kako je CERUZ zastavil svojo pot s 100% zasedenostjo. Tako da predlaga odbor za okolje in prostor občinskemu svetu, da sprejme letno poročilo CERUZ-a. Hvala lepa. Podpiram razpravo. Izvolite, kolegica Marija. Tudi jaz moram reči, da je bilo gradivo zelo transparentno, zelo jasno predstavljeno. Eno vprašanje pa imam oziroma nek pomislek, glede na, tudi na primerjavo s poročilom Komunale Zagorje, ki sta identična. Po samem seštevku mešanih komunalnih odpadkov številka malo razhaja, zdaj pa ne vem, in sicer za 72.580 kilogramov je občina pripeljala manj odpadkov, kot je navedeno v gradivu, medtem ko Hrastnik za 72.580 kilogramov več, kot je zapisano v gradivu. Zdaj pa ne vem, ali je mogoče prišlo do kakšne napake, glede na to tipkarske napake, glede na to, da je samo gradivo pregledala tudi revizorka, tako da je verjetno, no. Ampak sam to glede na to, ker smo gradivo vsi pregledali, no. Ja, ta količina... Ali se v bistvu tudi potem občina oziroma komunala, ker pa nisem tukaj strokovnjak na tem področju, plača za to količino odpadkov, določen znesek ali to? Ne, komunala je plačala tisto količino, ki je kolega Sandi rekel, ne, ker... To je ta količina, kot ste jo vi navedli, ki je napačena za to. Ja. Ker to zelo verjetno je prišlo, ker jaz vodim te podatke sam, pa tudi v določenih Excelovih tabeljih in lahko, da sem tudi jaz, ker tole tabelo snezelo, da sem se jaz zatipkal, ne, ker mi delamo sprejem odpadkov na podlagi 2 tehtalnih listov. En tehtalni list, katerega podpiše ta šofer in evidenčiča dobi komunala, enega pa naše računovodstvo. Tako da je ta podatek od kolega Grčarja prav. Moje pa, nažalost, sem se nek mogel zatipkati. Je pa suma sumarum odpadki pa štima. Zdaj pa tudi nisem jaz tega opazil, ne? Ker sem gledal samo tisto končno cifro, 10.600 pa še nekaj tu, nisem pa posamezne komunale pa res nisem čisto do konca kontroliral. Ker tudi ni, če ni pritožbe s komunaj glede računa, pa se pravi, da štima, ne? Ponovati je tudi tako. Hvala lepa. Na koncu plačajo ljudje, izvoli. Ja, ne, se razumemo, ne? Vse komunala ima isto številko kot vi, ne? Ampak seštevek je napačen. Ni problem glede na revizorko, ki je jasno podala navodila, da ni bilo napak, kar se tiče poslovanja. Tako da verjamem njej, pa da je šlo pač za... Pa ista revizijska hiša nas kontrolira in ja. Zagorje in naš. Morate povedati, da je to moja poslovna napaka, seštevam, pa odštevam, pa preverjam. V redu, hvala lepa. Še kakšno vprašanje, pobuda? Vkolikor ni, dajem sklep, da se je občinski svet občine Zagorje ob Savi seznanil z letnim poročilom o poslovanju družbe CERUZ za leto 2015. Kdo je za? Kdo proti? Soglasno potrdili in še enkrat čestitke in pozdrav direktorju gospodu Petriču.
13. točka so volitve, imenovanje in razrešitve. Prvo je predlogi za podelitev občinskih priznanj v letu 2016 in kaj prosil predsednika kolega Mitjo. Ja, hvala lepa za besedo in prav lep pozdrav vsem. Dovolite mi, da uvod v tale sklep povem nekaj besed. Komisija letos vsekakor ni imela lakega dela. Prejeli smo kar 7 predlogov za priznanja in vseh 7 je kakovostnih. Vseh 7 potrjuje tudi dejstvo, da imamo v Zagorju številne ljudi in organizacije, na katere smo lahko nadvse ponosni. Člani komisije so zato soglasno izrazili mnenje, da je nabor kandidatov zelo kvaliteten in da si vsi zaslužijo priznanje. Vendar, ker po veljavnem odloku to ni mogoče, predlagajo, da se razmisli še o podelitvi drugih priznanj. Za letošnja občinska priznanja pa komisija predlaga, da zlato plaketo prejme gospa Irena Ule, da zlato plaketo prejme gospa Metka Podpečan, da zlato plaketo prejme podjetje Strips in da srebrno plaketo prejme Primož Roglič. Ta sklep predlaga komisija v potrditev občinskemu svetu. Hvala lepa, odpiram razpravo. Če ni razprave, izvolite, sporočujem kolega Slavko. Ja, hvala lepa. Kljub temu, da sem že na odboru na komisiji za volitve imenovanja sodeloval, bi kljub temu podkrepil to dejstvo, kar ga je že kolega predsednik komisije sam povedal. Namreč, jaz sem se vsako leto imel pripombe nad kakšnim kandidatom, tako rekoč, ker mi je bil zmeraj kdo v smislu tega, da sem bil mnenja, da ni čist pravi čas še za njegova priznanja. V letošnjem letu sem pa se strinjam s tem, da so vsi kandidati, bom rekel, zreli za priznanja, vsi, ki so bili nominirani. Zato kljub še enkrat podkrepljujem to dejstvo, kar ga že predsednik rekel, da bi kljub temu jaz osebno apeliral tudi na župana, da tudi tisti kandidati, ki so v letošnjem letu izpadli, glede na to, da smo, pač komisija je bila pred dejstvom postavljena, da damo 4, ker pravilnik tako določa, da damo 4 kandidate, kljub temu apeliram na župana, da razmisli tudi o drugih kandidatih in da poskuša po jasno svojih možnostih tudi druge kandidate v neki primerni obliki nagraditi. No. To je moj apel, kljub temu, da smo se že pogovarjali tudi na komisiji. Hvala. Hvala lepa za razpravo in pobudo. Če ni več razprave, potem predlagam, da glasujemo o posameznih sklepih, da se zlata plaketa občine Zagorje ob Savi v letu 2016 podeli gospe Ireni Ule. Kdo je za? Kdo proti? Soglasno potrdili. Potem je sklep zlata plaketa občine Zagorje ob Savi se v letu 2016 podeli gospe Metki Podpečan. Kdo je za? Kdo proti? Soglasno. Da se zlata plaketa občine Zagorje ob Savi v letu 2016 podeli podjetju Strips, elektrotehnika, elektronika. Kdo je za? Kdo proti? Soglasno potrdil. Potem je sklep srebrna plaketa občine Zagorje ob Savi se v letu 2016 podeli gospodu Primožu Rogliču. Kdo je za? Kdo proti? Soglasno potrdili tudi četrto diplomo oziroma plaketo in gremo na naslednjo točko, pod točko te točke, to so pa predstavniki lokalne skupnosti o svet vrtca Zagorje ob Savi. Komisija je tudi to, ta imenovanja obravnavala in predlaga, da se za 4-letno mandatno obdobje imenuje Blanko Šmit, Štefana Gošteta in Boruta Bokala. Hvala lepa, odpiram razpravo.
Koliko ni, dajem predlog potem na glasovanje. Kdo je za? Kdo proti? Soglasno potrdili tudi to točko. Potem imamo seznanitev sporočili o sprečevanju senim članom svetov javnih zavodov. To je bila pobuda vaše komisije, ne? Oziroma, izvoli predsednik. Ja, mislim, da je bila pobuda dana na občinskem svetu, ne, da se enkrat letno prejme vsa ta poročila o izplačevanju senin v javnih zavodih. Komisija pač pri tej točki ni imela druge naloge kot to, da se seznani in da sklep o seznanitvi posreduje naprej v, na občinski svet. Tako da mi smo se z izplačevanjem senin seznanili. V razpravi smo tudi dali pobudo, da se prejmejo tudi glede senin v gospodarskih javnih družbah. Tako da smo se v bistvu s tem poročilom seznanili. Seznali smo se pa tudi naknadno za izplačevanje senin v novi regionalni razvojni agenciji, ker takrat, ko je bil ta sklep sprejet, še ni bila ustanovljena in smo v bistvu tudi dobili informacijo, da se senine ne izplačujejo. Tako da ta sklep o seznanitvi bi predlagal v potrditi občinskemu svetu. Hvala lepa, odpiram razpravo. Izvolite, kolegica Marija. Jaz bi podala pohvalo vsem, ki so kvalitetni člani svetov javnih zavodov, predvsem pa tudi tistim, ki dejansko upravljajo to pomembno delo, volontersko oziroma častno, brezplačno, kar je v današnjih časih to seveda malo kdaj. Tako da pohvale. Hvala lepa za razpravo, ki jo tudi vsi podpiramo. Potem predlagam samo sklep, da se je občinski svet seznanil za izplačilo senin v javnih zavodih oziroma podjetjih. Kdo je za? Kdo proti? S tem smo tudi zaključili zadnjo točko 12. redne seje občinskega sveta. Pričakoval sem, da bomo nekaj minut čez 8 zaključili sejo in smo je na srečo veliko, veliko prej. Tako da še enkrat lep poletni večer in veselo praznovanje v prihajajočem 9. avgustu prazniku občine Zagorje ob Savi. Lahko noč. Thank you.